Dober dan, dobrodošli. Vsi, ki ste se odzvali našemu vabilu, malo smo bili pozni, ampak kljub vsemu hvala za tak odziv. Samo to, da veste, zato ker je veliko ljudi izrazilo zanimanje za to predavanje, za vsebine, veliko ljudi ta problematika e-računov zanima, bomo zadevo posneli in potem zelo kmalo objavili na naši spletni strani oziroma bo javno objavljena, tako da bo tudi naknadno dostopna vsebina za vse tiste, mogoče, če ne boste uspeli sproti narediti zapisku ali pa bo kdo od vaših kolegov vprašal, kaj pa je bilo, kako pa kaj se je dogajalo na tem seminarju. Za soorganizacijo oziroma za pobudo se iskreno zahvaljujem gospe Jelki iz svetovalno-raziskovalnega zavoda SWIT, ki je tudi dala pobudo za to. To je področje, ki ga odlično vlada in na njeno pobudo smo z veseljem stopili k soorganizaciji, tako da vsi nevladniki, ki ste tukaj, če boste imeli vprašanja dodatna, se lahko obrnete na nas, vas bomo potem preusmerili na tiste, ki znajo odgovoriti. Samo kot informacija, naslednji teden v sredo imamo načrtovano še eno delavnico in sicer naša standardna upravljanje z podatki v nevladnih organizacijah, to je cloud computing za društva in nevladne organizacije, to bo pri nas v Mladinskem centru Postojna, bomo pa še poslali vabilo po spletu in tako, ko imamo po navari, tako da vsi, ki bi želeli se udeležiti, dobrodošli. Sedaj pa predajam besedo gospe Jelki in želim vam prijeten in predvsem zelo informativen dan. Hvala lepa. Se zahvalim, da še jaz pozdravim, jaz si bom vzela pa 5 minut, predvsem zato, da vas vse seznanim z nekimi spremembami tukaj na našem področju. Res je, jaz sem Jelka Lekše, prihajam iz svetovalno-raziskovalnega zavoda SWIT. V okviru tega zavoda že 10 let vzpodbujamo podjetništvo, izobražujemo podjetnike, ukvarjam se z IKT-jem, z upravljanjem in vodenjem podjetij v rasti, pa še nekaj strokovnih tem na področju računovodenja za eno ciljno skupino izvajam, ampak pomembno je to, da smo v letošnjem letu se odločili in prevzeli izdajanje regijskega časopisa Notranjsko-kraške novice. V bistvu sem na teh novicah posledično zaradi moje vpetosti tukaj v regijsko okolje in poznavanje tematike delovala že kakšne 3 leta. Kot vsi, ki iz te regije prihajate, veste, ste lahko opazili, da je v letošnjem letu bilo izdajanje oziroma izhajanje Notranjsko-kraških novic zelo neredno, kar je pač posledica nekih objektivnih težav, ki so se zgodile. No, vendar mi smo se uspeli dogovoriti, kolektiv in jaz in seveda vsi podporniki, da s to idejo regijskega časopisa nadaljujemo. V bistvu regijski časopis Notranjsko-kraške novice ni umrl ali kakorkoli trenutno ne izhaja, ne bo izhajal, izhaja pa nov časopis Notranjsko-primorske novice, v katerem nadaljujemo dejansko s kolegi, s katerimi delamo že par let skupaj, idejo, vizijo in seveda vse te stvari, ki se nam zdijo pomembne. V tem času smo seveda spoznali to, da je regijski časopis kot tiskan medij nekaj pomembnega za tako okolje, v katerem smo, torej za regijo. Kolegi, ki so moji sodelavci oziroma naši dopisniki in so vpeti tudi v nacionalne medije, znajo povedati, da je od 80 do 90% tem, ki jih seveda pošljajo svojim naročnikom na nacionalnem nivoju, za njih nezanimivo. Občinska glasila, ki jih pa seveda občine tudi imajo, pa določenih stvari ne pokrivajo. Torej smo mi regijski časopis oziroma regijski mediji, ki smo v tem umestnem okolju oziroma na tem področju in dejansko te stvari podpiramo. Nič se ni spremenilo, naklada je ostala ista, pokrivamo občine po novem Primorsko-notranjske regije, zato smo se tudi mi tako poimenovali, in občino Logatec v tej nakladi. Upam, da bomo čim prej zopet izhajali na 14 dni, tako kot je bilo običajno pri starih novicah. Zdaj smo pač mesečno izhajamo in novinarski kolektiv se je v bistvu odločil in skupaj smo se podprli in nadaljujemo to zgodbo in smo dejansko tudi strokovno kar podkovani in imamo dovolj izkušenj in znanja. Kaj bo še novega? Po novem letu načrtujemo zagon interaktivnega spletnega portala, kjer bomo pa dejansko dnevno objavljali stvari, ki so zanimive za regijo.
sodelovali bomo z mladimi in seveda tudi starejšimi. To so naše ciljne skupine, s katerimi želimo delati tako na področju tiskanega, še bolj pa na področju tega spletnega interaktivnega portala. Kaj je pa naša glavna usmeritev? To je krepitev regijske identitete in vse, kar je povezano z njo, torej poročanje o vseh stvareh, ki so za nas pomembne. Če bi družbo znali razdeliti recimo na neke tri stebre, pa rečemo, da je politika, lokalna skupnost ena, gospodarstvo druga, nevladni sektor pa tretja, torej v nevladnem sektorju vsi občani, vsi državljani, potem mi pokrivamo vsa tri področja, bolj ali manj uravnoteženo in na ta način krepimo regijsko identiteto, pa naj je to notranjsko-primorska, primorska-notranjska, kakorkoli pač hočemo temu reči. Dobite nas na tehle kontaktih. Zdaj pa še malo o današnjem dogodku. Kot sem uvodoma rekla, jaz se s tematiko elektronskega poslovanja ukvarjam praktično že celo mojo kariero, to je tam 20-25 let. Z tematiko e-računov pa od vsega začetka, to je dobrih 10 let nazaj. Žal mi je samo to, da je v mestnem času od leta 2007 pa mogoče do 2011 ta stvar zaradi krize malo zamrla, no pa je v letošnjem letu dobila pospešek s tem, ko je potrebno, ko je pač zakonodajalec določil, da se elektronsko poslovanje, torej elektronski računi prično uvajati pa takoj v javni upravi. Iz tega razloga se mi je zdelo pomembno, da javnost in vse zainteresirane informiramo o tem v obliki takega dogodka, kot smo ga danes organizirali. V prvem delu bomo slišali nekaj o strokovne podlage na to temo. Gospa Alenka Kovač-Arh in gospod Igor Zorko bosta izčrpno o tem povedala primere iz prakse, tako da vas povabim tudi, da že med samim predavanjem oziroma med samim izvajanjem ali pa po njem zastavljate vprašanja. No, v naslednjem, v drugem delu sem pa povabila nekaj izvajalcev, torej nekaj podjetij, ki imajo programsko opremo za naročnike, podjetja in podobno. Do neke spremembe bo najbrž prišlo. Gospod Andrej Šulinc iz Marga se mi je včeraj že upravičil, danes ga tukaj ne vidim, tako da ta del bo odpadel in bomo predvidoma končali malo prej, kot je predvideno tukaj v tem programu. Če bo do kaka vprašanja, na katera, ki presegajo, se pravi kompetence posameznega predavatelja ali pa sploh posegajo na kako drugo področje, ste vabljeni, da jih pisno pošljete organizatorju, torej Boreju ali pa nam, pa bomo poskušali mogoče v nadaljevanju vas napotiti na ustrezne osebe, ki bi vam znale to odgovoriti. Zdaj pa vabim gospo Alenko Kovač-Arh, da nam predava v prvem delu. Dobar dan vsem, Alenka Kovač-Arh iz Finančne uprave Republike Slovenije. Davčna uprava oziroma finančna uprava, carinska in pa davčna uprava ste se 1.8. letošnjega leta združili v finančno upravo, pa moram priznati, da se še mi sami nismo čisto navadili, da smo finančna uprava. Torej, finančna uprava je članica nacionalnega foruma za e-račun od leta 2012, zato sodeluje tudi z davčnega vidika pri predstavitvah e-računa. Danes imam sicer priložnost, da zaradi odsotnosti gospe Miklavčič oziroma gospe Pilik iz uprave za javne prihodke in pa gospoda Zupančiča iz Gospodarske zbornice Slovenije predstavim še nekaj pravnih podlag, ki se tičejo nacionalnega foruma za e-račune in pa ki se tičejo plačilnih storitev za proračunske uporabnike, zaradi katerih bo potrebno strani izdajateljev računov do prejemnikov proračunskih uporabnikov s 1.1.2015 pač izdajati račune v elektronski obliki. Zdaj, ker nimam veliko časa, če dovolite, bi kar začela.
Kakšen je okvir za e-račune, do katerega smo danes prišli v Sloveniji? Na eni strani so to strateški dokumenti Evropske unije in pa ustrezna organizacija dela. Evropska komisija je sprejela strateške razvojne dokumente do leta razvoja Evrope, do leta 2020 in med njimi tudi digitalna agenda, ki je bila ena izmed podlag za to, da se države članice začnejo pospešeno uveljavljati in promovirati elektronske račune. Seveda je zato potrebna ustrezna organizacija dela tako na evropski ravni, na nivoju direktoratu Evropske komisije, kot na nivoju različnih nevladnih organizacij, vladnih organizacij držav članic, zaradi česa pod to organizacijo dela spada tudi naš nacionalni forum za e-račune, ki promovira e-račun in pa seveda tudi Evropski forum za e-račune, katerega sestavni del oziroma članica je tudi Republika Slovenija. Torej, tule gre za strategijo. Potem gre za davčni predpis, to je Evropska direktiva o DDV-ju, torej davku na dodano vrednost, ki je bila potem sprejeta tudi v nacionalno pravo, torej v zakonu o davku na dodano vrednost. Znano vam je, da je DDV evropski predmet evropske zakonodaje, torej se na celotnem evropskem prostoru enako ureja. Z DDV je oziroma direktiva je sprožila tak proces, da je bil pisni račun izenačen z elektronskim računom in je dejansko pravna podlaga, ki je pripeljala to, da lahko države članice uvajajo elektronske račune. Naslednje pravo, ki je pravo o plačilnih storitvah, ki velja za proračunske uporabnike, ne velja za gospodarstvo, torej za komercialni sektor. Ta sprememba, torej obvezna izdajanje, obvezno prijemanje elektronskih računov znotraj proračunskih uporabnikov je pomenil nek preboj, nek prag, s katerim se je na drugi strani povečalo število izdajateljev elektronskih računov na strani gospodarstva. Gre pravzaprav za prisilen ukrep, kakorkoli to lahko priznamo, vendar so ta prisilen ukrep uporabile tudi ostale države članice in seveda računajo, da ta prisilen ukrep bo deloval tako, torej ne samo izdaja in prijem račune do proračunskih uporabnikov, torej do javnega sektorja, ampak tudi izdaja in prijem računov, ker pravzaprav gre za iste tehnologije znotraj poslovnega sektorja, torej business to business in seveda v končni fazi, kar je pa tudi finančna uprava zelo zainteresirana, tudi na koncu do potrošnikov. V letošnjem letu, v juliju, če ste kaj spremljali, je bila na Brdu pri Kranju, mislim, da je časopis Finance organiziral predstavnica finančne organizacije države Finske in verjemte, prav z užitkom jo je bilo poslušati, sicer oni pripravljajo te zadeve že 6 let, Slovenija je to komaj začela pred 2 leti, praktično imajo znotraj business to business pokrito čez 90% računov z elektronskimi računi in celo do potrošnikov imajo pokrito že čez 60% potrošnikov. Takšni načini seveda so za davčno upravo tudi zanimivi, to pomeni, posledice so, da se omeji gotovinsko poslovanje, torej več poslujemo negotovinsko, večja je preglednost, zmanjša se količina bankovcev in kovancev, to pomeni zmanjša se siva ekonomija, elektronski računi na drugi strani seveda pa lahko pomenijo tudi razvoj drugih storitev, drugih davčnih storitev. V Sloveniji je ena zelo pomembna, zelo administrativna razbremenitev dana. Vi ste vsi verjetno zavezanci za dohodnino. Veste, da dobivamo informativni izračun dohodnine, ne? In z elektronskimi računi bo dana možnost, tako predstavniki finske davčne uprave, tudi pred izpolnjenih različnih obračunov tudi za davčne namene z vidika gospodarstva. In to pomeni veliko administrativno razbremenitev. Torej, imamo še druge predpise, poleg teh 3 osnovnih, predpisi o arhiviranju, to je zakon o arhivih, predpisi o elektronskih storitvah, torej o elektronskem podpisu, ki tudi veljajo v Republiki Sloveniji že nekaj časa. Na 5. mestu pa seveda, da smo e-račun lahko začeli uporabljati, imamo tudi ustrezne strokovne standarde in pa razvito poslovno okolje. Med strokovne tehnične standarde spada e-slog, ki ga je razvila gospodarska zbornica Slovenije že krepko
pred 10 leti s poslovnimi partnerji in ki se zdaj v najnovejših različicah uporablja obvezno za račune, ki se bodo izdajali in ki jih bodo prijemali proračunski uporabniki. Seveda so v Sloveniji razviti tudi drugi poslovni standardi, ki veljajo znotraj gospodarskega sektorja. Seveda razvito poslovno okolje pomeni, da imamo ponudnike ustrezne elektronske opreme, da si želimo uporabljati elektronske storitve in elektronske račune, da imamo razvite elektronske poti, brez razvitega poslovnega okolja je račun ne bi bil mogoč. Samo na hitro, predno se je začelo debatirati v Evropski uniji o računih, smo govorili o 30 milijardah računih letno znotraj Evropske unije in pa o velikih prihrankih 243 milijard evrov in to je bil tisti razlog, zaradi katerega se Evropska komisija pospešeno začela ukvarjati z e-računi. Kakšno je stanje? Prej smo omenila, se pravi business to government, business to business, business to customer, po katerih vidite seveda največ je razvito do uprave, na naslednjem mestu je business to business. Države so si različne, Skandinavci zelo močno podprti, omenila sem Finsko, osrednji del malo manj podprt, najmanj seveda pa podprt glede potrošnikov, kar seveda bojo pa države tudi začele razvijati. Standard ESLOG sem omenila, postavila ga je gospodarska zbornica s partnerji že v letu 2010. ESLOG si lahko pogledate na samih spletnih straneh, pravila na samih spletnih straneh slovenskega računa, ki je postavljen v okviru gospodarske zbornice. To je znak, ki vas vodi, tudi če se priključite, ne vem, na internet, na spletne strani davčne finančne uprave, boste ta znak videli, tudi če se priključite, ne vem, na posamične komercialne strani ponudnikov informacijske opreme, ta znak oziroma tale link vas vodi, seveda pa lahko pri svojih komercialnih ponudnikih, naj si bo računovodskih storitev ali informacijske opreme, izvedste vse, kar vas zanima, seveda pa tudi pri upravi za javna plačila, tudi pri nacionalnem forumu, pri gospodarski zbornici in tudi pri finančni upravi Republike Slovenije, kajti zmenili smo se, ne, da katerokoli vprašanje, z katerega koli zornega kota je kamorkoli postavljeno, si vprašanja izmenjujemo in podatke, odgovore tudi pripravljamo skupaj. ESLOG je pač standard, ki se bo lahko, če bo potrebno, še bolj razvijal. Zadnja različica tega standarda je iz leta 2013. Sicer se v Evropi uporablja več standardov. Gospod Igor Zorko bo verjetno kot izmenjevalec potem razložil, ne, da so izmenjevalci tisti, ki bodo, ki vedo za vse te standarde in ustrezno poskrbijo, da če je račun izdan v enem standardu, da je lahko prijet v drugem in tako naprej. V Sloveniji tisti, ki so prej začeli uporabljati e-račune, to so znotraj bank ali znotraj velikih poslovnih sistemov, uporabljajo drugačne standarde in seveda ni problem ta standard potem spremeniti v ESLOG, da država, ki sprejema samo ESLOG, seveda dobi ustrezni račun in ni nobenih problemov. Na nivoju Evropske unije se je ustanovil, torej zaradi organizacije dela in pospeševanja elektronskega računa, Evropski forum za e-račune. Države članice so v ta Evropski forum za e-račune delegirale dva predstavnika, pri nas je en predstavnik z vidika gospodarstva, to je predstavnik gospodarske zbornice Slovenije in pa en predstavnik z vidika države, torej upravljalca plačilnih storitev, to je predstavnik uprave za javna plačila. Seveda so po tem nacionalnem forumu tudi nevladne organizacije, stroka, banke in drugi deležniki. Nacionalni forum, torej slovenski forum, na podlagi evropske
Slovenskega foruma se je ustanovil v septembru leta 2012, je posvetovalno telo na nacionalni ravni, koordinirata ga uprava za javna plačila in pa gospodarska zbornica. V forumu smo združeni oziroma so združeni deležniki, zainteresirane skupine, torej poleg finančne uprave, zbornice in uprave za javna plačila tudi sama industrija, se pravi ponudniki poslovnih storitev, IT industrija, banke, IPES, ministrstvo za finance v okviru MFRAC in tako naprej. Kakšne so naloge? Promocija uporabe računa v gospodarstvu in v javni upravi, torej za javno upravo zdaj že imamo preboj na podlagi zakona, promocija znotraj business to business, torej v gospodarstvu bo morala še slediti in na koncu seveda tudi promocija uporabe e-računov do potrošnikov. Prepoznavanje ovir, nekaj smo jih že rešili v teh dveh letih, nekaj jih še bomo, opozarjanje na težave pri izmenjavi e-računov, tudi te težave rešujemo oziroma jih še bomo reševali in pa uporaba dobrih praks in izmenjava informacij o dobrih praksah v čezmejnem poslovanju in pa izmenjava teh dobrih praks v okviru Evropskega foruma za e-račune. Prakse seveda držav članic so različne in zlasti na nivoju Evropskega foruma danes teče resna strokovna debata o tem, o enotnem standardu, zdaj, koliko to tehnika dopušča in seveda poslovne rešitve je vprašanje, ali bomo do leta 2020 lahko prišli do enotnega standarda, ki bi pocenil ali ne. Z elektronskim računom pridobimo vsi, pridobi gospodarstvo, zniža stroške, spreminja poslovne procese, najmanj lažje upravlja svoje terjatve. Večja je tudi plačilna disciplina, to so izkušnje držav članic, vključno s Finsko. Tudi pri javni upravi velja, da se niža stroške, tudi za kupce velja, da zaradi večje konkurenčnosti nižjih stroškov ponudnika gospodarske storitve oziroma blaga pride lahko do znižanja cen in seveda koristje tudi za inšpekcijske službe. To ni samo finančna uprava Republike Slovenije, to je lahko tudi tržni inšpektorat, to je tudi lahko zdravstveni inšpektorat, skratka vsi tisti, ki gledajo račune oziroma ki so jim pomembni podatki na računih. Konkretni pravni viri v Republiki Sloveniji, jih je nekaj, eno je Zakon o elektronskem poslovanju in elektronskem podpisu, drugi je Zakon o varstvu dokumentarnega in arhivskega gradiva, Zakon o davku na dodano vrednost bom še bolj podrobno potem omenila. Pri izmenjavi e-računov s proračunskimi uporabniki je pa treba upoštevati ZOPSPO, to so pomen Zakon o upravljanju plačilnih storitev za proračunske uporabnike, konkretno sprememba A, je v 26. členu pač prinesla to določbo o obveznosti prejemanja računov v javno upravo. Sam zakon je dopolnjen še s pravilnikom, ki bolj natančno in bolj tehnično ureja standarde, pogoje izmenjave, dolžnosti proračunskih uporabnikov. Je pa res, če proračunski uporabniki ne bi spoštovali osnovnega zakona in bodo po 1.1.2015 sprejemali račune na kako drugačen način, ne pa v e-slogu, v elektronski obliki in preko uprave za javna plačila, bodo proračunski uporabniki kaznovani z globo. Torej, na njih je zdaj odgovornost, da poskrbijo, da njihovi izdajatelji računov oziroma njihovi ponudniki blaga in pa storitev začnejo uporabljati e-račune, ki jih prejemajo. Kaj je uprava za javna plačila? Je ponudnik plačilnih storitev za proračunske uporabnike, vodi register proračunskih uporabnikov, zagotavlja podatke o javnofinančnih prihodkih in na podlagi predpisa ZOPSUJA, ki sem ga omenila, predstavlja skupno vstopno in izstopno točko za e-račune za proračunske uporabnike. Proračunski uporabniki so od 1.1.2015 dolžni sprejemati e-račune za poslovne komercialne storitve, ki jih prejemajo
z strani gospodarstva oziroma tako bom rekla, s strani fizičnih in pravnih oseb. Obenem so pa s 1.1.2015 vsi proračunski uporabniki dolžni izdajati e-račune, kadar je prejemnik proračunski uporabnik. Torej, kadar bi bil prejemnik računa, pri katerem je izdajatelj proračunski uporabnik, prejemnik pa je nekdo fizična ali pravna oseba izven javnega sektorja, torej izven statusa proračunskega uporabnika, izdaja računa še ni predvidena. Naslednji predpis, se pravi pravilo, je pravilnik, ki ga moramo upoštevati. Pravilnik je iz leta 2012. Gre za pravilnik o standardih in pa pogojih izmenjave elektronskih računov preko te enotne, stopne in izstopne točke pri UJP. Druga je, omenila sem nekaj standardov v Sloveniji, omenila sem tehnične standarde v Evropi. V Sloveniji velja, da je potrebno standard ESLOK uporabljati pri vseh računih, ki jih bodo prejemali proračunski uporabniki. Gre za enotno, standardizirano obliko e-računa, gre za obvezno uporabo elektronskega podpisa, gre za standardno izmenjavo, se pravi določbo, gre za pogoje za proračunske uporabnike. Za vešče ste z gospodarstveniki v okviru, pravzaprav če ste izdajatelji računa, je za vas so te standardi pomembni zaradi tega standardi izmenjave, ker lahko pride do zavrnitve računa, če bi šlo za neskladnost ovojnice ali pa tehnike izmenjave. Oba sta predpisana v 5. oziroma v 7. členu pravilnika, seveda zavrnitev računa je pa za vsakega izdajatelja pomembna zaradi tega, ker se mu s tem zamika valuta, ne, in pride praktično do kasnejšega plačila, kar je seveda za vsakega poslovno vzjako podjetje zelo pomembno. Izmenjava računa in računov za proračunske uporabnike poteka preko spletne aplikacije. Ta spletna aplikacija je naložena, kasneje bom v slikci pokazala, poteka seveda za proračunske uporabnike na dva načina. Enkrat, ko pride podatek do proračunskega uporabnika za izmenjevanje podatkov med računalnikom ali pa z določitvijo pooblaščene osebe na strani proračunskega uporabnika, ki prejema te e-račune. Tudi register proračunskih uporabnikov, ki vam bo v pomoč, ko boste račune izdajali, je dostopen na spletni strani Uprave za javna plačila. Če pa kdo ne dostopa do spletnih strani, seveda pa lahko informacije do tem dobi pri vsaki območni enoti uprave za javna plačila, ki se nahaja praktično na območju skoraj vsake upravne enote. Torej, to je 26. člen, famozni 26. člen zakona o plačilnih storitvih za proračunske uporabnike, ki je predpisal te določbe oziroma ta pravila, ki sem jih zdaj naštela v prejšnjem slajdu. Kako bo uprava za javna plačila prejemala račune na dva načina? Enkrat jih bo prejemala preko bankkarta. Preko bankkarta so združene oziroma so ponudniki vse banke. Na drugi strani jih bo lahko prejemala od drugih ponudnikov procesov obdelave izmenjevalcev, kot primer ZZI ali pa SETCE. S temi drugimi ima sklenjene ustrezne pogodbe in ti ponudniki na podlagi pogodbe so vsi tudi navedeni na spletnih straneh uprave za javna plačila, tako da je informacija o tem javna, da ko se sklepajo pogodbe s temi ponudniki z vaše strani ali ko vaši računovodski servisi sklepajo ustrezne pogodbe oziroma iščejo ponudnika te storitve, ni problem, da bi se zmotili in bi poiskali, ne vem, bom rekla, nekega šarlatana, ki bi vas goljufal. Prevzem e-računa je preko spletnega portala Uprave za javna plačila. Obenem pa za tiste izdajatelje e-računov, ki so mala podjetja oziroma ki izdajo zelo majhno količino računov na letni ravni, je Uprava za javna plačila pripravila tudi eno posebno aplikacijo, v katero bo mogoče ročno vtipkati podatke računa in ga poslati direktno proračunskemu uporabniku. Zdaj se govori sicer o 10 računih, mislim, da jih bo 10 na letni ravni,
to gre zaradi tega seveda, da se takemu malemu izdajatelju računov, da se ga ne prisiljuje, ne vem, v stike z računovodskim servisom ali v stike z ponudniki drugih aplikacij, ker to bo vendarle nekaj stalo. Uprava za javna plačila že zdaj tako proračunskim uporabnikom kot tudi gospodarskemu sektorju, torej izdajateljem računov, nudi vso pomoč, informacije, tako kot sem omenila, lahko se glede tega direktno na njih obrnete, v vseh ostalih stvarih pa na ostale člane nacionalnega foruma. Torej, to je ta način dostopa do uprave za javna plačila. Na eni strani banke preko bankarta, na drugi strani pogodbeni ponudniki, prijemnik računa je proračunski uporabnik, e-portal se pravi je pa direktno povezan s to spletno aplikacijo in bo omogočal direktni vnos podatkov, kadar gre za manjšo količino računov. Za vas kot gospodarstvo mogoče tole ni problem, mogoče samo kot informacije od uprave za javna plačila, seveda gre sto ustrezni podatki do proračunskega uporabnika oziroma v sistem proračunskega uporabnika, ne, ali na način računalniške, torej pogovarjanja med računalniki in na to podatek v računovodski sistem in v dokumentni sistem proračunskega uporabnika, tam pa so seveda zagotovljene likvidacije računov, zavrnitev računov, sprejem računov, tako da bi kvečemu zaradi tega mogel, če izdajate račune proračunskim uporabnikom, sistem teči hitreje, bolj natančno, z manj napakami in z več plačili. Seveda, to je en način, drug način je pa način preko pooblaščenih oseb proračunskega uporabnika. To informacijo dam samo zaradi to, da vidite ozadje izboljšav tudi pri proračunskih uporabnikih. Zakon o davku na dodano vrednost sem omenila. To je predpis, ki je dejansko izenačil papirne račune z e-račune in je dejansko omogočil izvedbo strategij, se pravi digitalne agende, razvojnih strategij, spremembo poslovnega okolja, uporabo novih tehnoloških rešitev, kajti predpisi, ki se tičejo DDV-ja, so praktično edini predpisi, ki določajo račun, torej obvezno uporabo računa v prometu med gospodarstvom oziroma v prometu do države. Drugi predpisi so potrošniški predpisi, ampak tudi danes se že potrošniški predpisi praktično bolj nanašajo oziroma sklicujejo na predpise o DDV. Predpisi o DDV-ju pa so centralni, torej so evropski predpisi in so pomembni tako za nadzor, kot tudi za pravno varnost v poslovnem prometu, ali pa mogoče tudi za pravno varnost ne pomeni samo boljši davčni nadzor, pravna varnost tudi pomeni, da ste, ne vem, v primeru gospodarskih sporov ali pa poslovnih sporov med dvema partnerja lahko udeleženci na sodišču in tak račun z temi pomembnimi obveznimi sestavinami vam lahko pomeni pomembno dokazno gradivo. Pomembni so tudi za izvršbo, torej tudi za povečanje plačilne discipline. Torej, zakon o davku na dodano vrednost nima zgolj davčnega pomena, ampak ima pomen nasploh za pravno varnost in nasploh pomen za plačilno disciplino. Zakon je bil spremenjen v letu 2012, sprememba je označena z G, podlaga je direktiva, ki je bila mečkano predtem spremenjena in ki so jo začeli pripravljati v letu 2010. Uporaba je zgolj za namene izvajanja ZDDV-ja, ampak morate vedeti, da ne prihaja v spor niti z predpisi o arhiviranju, niti s predpisi o elektronskem poslovanju in elektronskem predpisu. Kvečemu se vsi trije predpisi dopolnjujejo, namreč v začetku je bilo nekoliko spora, ne? Aha, če pa zakon o davku na dodano vrednost pa ne določa tehničnih pravil za hrambo, zakon o arhiviranju jih pa določa, ni potrebno spoštovati zakon o arhiviranju, seveda ga je tudi potrebno spoštovati. ZDDV glede tega nima posebnih določb, ker že pač drugi predpisi to urejajo. Katere so edini dve formalni zahtevi?
zahteva glede veljavnosti in pa zahteva glede elektronske hrambe računa. Vse zahteve so bolj opisne kot ne, torej govorijo o rezultatih, tehniko pa prepuščajo samim davčnim zavezancem. Torej, tehnika ni problem, ni vsebina zakona o davku na dodano vrednost, ampak je prepuščena davčnim zavezancem. Kar se tiče veljavnosti, imamo zgolj tri pogoje. Ena je pristnost izvora, ta druga je celovitost vsebine in ta tretja je čistljivost. Sej vsa pravila, torej glede pristnosti izvora, glede celovitosti vsebine na nekem računu in glede čitljivosti računa, so pravila, ki veljajo tudi za pisne račune. Zdaj je samo treba upoštevati, da namesto pisnega računa, torej vseh 25, koliko črk jih poznamo, v določenih tiskih, na določenem papirju imamo elektronsko obliko, ki ima pač svoje pogoje, svoje zahteve in svoje strukture. Pristnost izvora se tiče identitete izdajatelja oziroma dobavitelja blaga in izdajatelja računa. Celovitost vsebine se tiče vsebine računa in po izdaje taka vsebina ne sme biti spremenjena. Čitljivost se pa tiče pač strukture e-računov so takšne, da so občasno nerazpoznavne. Pač zapisane v elektronskem jeziku, ki ga redki strokovnjaki razumejo, tisti, ki so pa za to usposobljeni, praviloma ga pravniki, pa ekonomisti, pa tako pa še kakšni drugi, pa ne razumemo, torej je ta čistljivost nujno potrebna v tistih 25 črkah v neki vizualizaciji, s katerimo lahko nek normalen človek, nek normalen strokovnjak lahko ta račun prečita in ga razume, to pomeni. Vse trije pogoji morajo biti zagotovljeni od izdaje računa pa do konca obdobja hrambe. Obdobja hrambe, kot gospodarstveniki ali računovodje vesto, da so različna, torej upoštevata pravila, kot veljajo za vaše poslovno področje. Na vsakem računu morajo biti obvezni podatki, tako na pisnem kot na elektronskem. ZDDV ureja dve vrsti računa, eden je normalni račun, ta drugi je poenostavljen račun, če gre za nižje zneske oziroma za bolj poenostavljeno podjetje in za poenostavljen promet. Določbe o tem so v 82. členu ZDDV-ja in so popolnoma jasne. Glede hrambe ima tudi napotilo, se pravi izvirno, papirno ali elektronsko obliko, v kateri so bili dani ali poslani ali dani na razpolago. Odvisno pač ali izdajatelj račun pošlje ali omogoči, da se račun pogleda na njegovih straneh. To so določbe 86. člena. Zaradi e-računov se bo seveda spremenil nadzor. Računamo, da se bo davčni nadzor spremenil tako, da se bo pocenil, da se bo na podlagi računa lahko uporabila sodobna digitalna orodja, ki so že na razpolago v davčni upravi in da bomo zaradi tega lahko povečali obseg nadzora, s tem s povečanim nadzorom seveda tudi pomagali k izboljšanju konkurence med tistimi, ki si še privoščijo davčne utaje in med tistimi davčnimi zavezanci, ki spoštujejo davčno disciplino. Kar se tiče same veljavnosti računa, sem omenila tehničnih predpisov, tehničnih zadev ali tehničnih standardov ali tehničnih pogojev davčni predpisi ne urejajo. Prepuščajo poslovni politiki samega davčnega zavezanca ali preko notranjih kontrol ali preko posebnih revizijskih sledi, posebnih tetologij, da to veljavnost računa zagotovi. Torej, prepuščeno davčnemu zavezancu, seveda, bo pa davčni zavezanec to, kar uporablja ali posebne metodologije, posebne nadzore, posebne tehnologije, posebno notranjo revizijo, mora imeti nekje zapisano, ne? Ali s sklepom vodstva, ali v posebnem pravilniku. Skratka, ko davčni inšpektor pride in preverja veljavnost računa, mu bo moral davčni zavezanec pokazati, s katerimi komponentami, s katerimi pogoji zagotavlja veljavnost tega računa.
Tudi zaradi tega, ker je e-račun e-račun, čeprav je digitalno podpisan, se e-račun nič ne spremeni. Še vedno bo davčni inšpektor imel možnost, da bo rekel, poglejte, ta račun pa ni pravi. Ne ustreza vašim zalogam, niste ga poslali, je lažen račun, vaše poslovanje kaže kaj drugega. To je veljalo tudi zdaj pri pisnih računih in pri e-računih. Samo zaradi tega, ker so e-računi in ker so digitalno podpisani, se zadeva ne spremeni. Vsak račun, vsak davčni inšpektor, finančni inšpektor, pa tudi vsak ostali inšpektor, pa tudi sodišče ali vaši poslovni partnerji, sigurno preverja po sami vsebini, ne preverja ga pa po formi oziroma po obliki. Torej, podstopke nadzora poslovanja je samo ena izmed metodologij, tule smo jo samo omenili, sicer je bolj natančno, kaj to pomeni, je opisano na spletnih straneh finančne uprave. Veliko vprašanj je bilo glede hrambe, torej razmerje med arhiviranjem, predpisom o arhiviranju in med predpisom o davčnem predpisu, ki se dopolnjujeta, sem omenila. Ampak davčni predpis pa še posebej ureja. Ne? Poleg tega, da ga izhranite v svoji izvirni obliki, ga smete hraniti tudi v eni drugi obliki ali v drugi elektronski obliki, naprimer v obliki PDF-ja ali pisno. Seveda pa morate spet imeti v svojih poslovnih procesih zabeleženo, kako boste tak račun hranili. Torej, zabeleženo, če ga boste elektronsko hranili, na kakšen način ga boste elektronsko hranili, če ga boste spreminjali iz izvirne v drugo elektronsko obliko, popisano, kako ga boste spreminjali, in če ga boste iz elektronske oblike hranili v pisni obliki, spet podpisano. Enako velja, če ga boste izdali v pisni obliki, veljajo pravila in vaši pogoji zapisani, kako ga spreminjate in hranite v elektronski obliki. To je zaradi tistega, kar sem na začetku povedala, osnovnega pogoja. Račun mora biti hranjen, račun mora biti hranjen tako, da vemo čez 7 let, da je bil ta račun s to vsebino v poslovnem procesu res izdan pred 7 leti. Vse ostalo je prepuščeno vam, torej vse tehnikalije vam. Vprašanja so se tudi pojavljala, ali zdaj e-podpis ali časovno žigosanje, kakšen bo prijem računa, formalen, neformalen, lahko je formalen, lahko je neformalen, tako kot velja za vsak drugi poslovni dokument. Če stranka ne ugovarja v določenem času, lahko ji v spremnem pismu povete, potem velja, da je račun prijela, lahko se izrecno izreče, lahko se oblično izreče s tem, skratka, glede tega z davčnega vidika tudi v nadzoru ne bomo čist nič komplicirali. Kar se tiče e-podpisa ali časovnega žigosanja, tudi v tem nimamo posebnih pravil v davčnih predpisih, gre bolj za pravno varnost in za zanesljivost. To je tudi problem standarda, ne, torej e-sloga, razen kar velja pri računih, ki bodo pa prijeti v proračunske uporabnike, pa velja obveznost podpisa, elektronskega podpisa, ki sem pa že v začetku navedla. Pri ostalih računih, torej, ki jih boste imenjevali znotraj gospodarstva do gospodarstva ali do potrošnikov, davčni predpisi nič posebnega ne ureja. Seveda je pa z elektronskim podpisom sigurno večja zanesljiva, večja varnost in nima smisla spreminjati, če že zagotavljate e-račun za proračunskega uporabnika, za kaj bi uporabljali druga pravila, če izdajate e-račun nekemu drugemu poslovnemu partnerju. Tri zelo pomembna vprašanja so bila, torej, kaj štejemo za e-račun. Za e-račun štejemo vsak račun, pa dobropis, pa bremepis, pa avansni račun, pa zahtevek. Torej, vse, kar po vsebini, ki jo določajo ZDDV, ustreza torej nekim poslovnemu dokumentu, ki pri vas spreminja sredstva ali obveznosti do njihovih virov, velja za račun, ne glede kako se imenuje, to je veljalo tudi pri pisnem računu in te stvari se ne spreminjajo. Drugo je vprašanja, ki so bila, kako hranimo
če je izdan v elektronski obliki. Omenila sem, hranimo ga lahko tako, da ga spremenimo v drugo elektronsko obliko ali da ga spremenimo v pisno obliko. Spremembe pisne oblike v elektronsko obliko veljajo po davčnih predpisih posebni pogoji, in sicer od A do D, torej oblika, ki je čitljiva, posebna notranja pravila glede spreminjanja v pisno obliko, nič posebnega, pač imamo zdaj dve vrsti računov in to relacija med njimi mora biti popolnoma jasna. Ker so ta vprašanja strani gospodarstva bile postavljena, so vključena tudi v sklop večjih vprašanj in se nahajajo na spletnih straneh slovenskega računa. Tule je pa samo link na ta vprašanja. Tok bi jaz smela na hitro z vseh treh področji. Zdaj, če je kakšno vprašanje, me vprašajte. Zdaj lahko pa tudi potem po, kaj bo še gospod Zorko povedal te svoje. Jaz bom skušal podati mečkem bolj praktične prikaze tega vsega, kar je bilo rečeno. Pa mal bolj tehnične, mogoče za otenek bolj tehnične pa praktične. Jaz prihajam iz podjetja ZZI, hkrati sem predsednik upravnega odbora ZITA, to se pa Združenje za informatiko in telekomunikacije, in mi kot združenje že od vsega začetka sodelujemo tako pri forumu za nacionalnih e-računov, kot tudi pri vseh debatah okrog standardov. Tako da v principu zastopamo stališče ali pa skušamo zastopati stališče čim več ponudnikov različnih rešitev, različnih storitev, ki pravzaprav podpirajo to vrstno brezpapirno poslovanje. Jaz bi se še enkrat vrnil mogoče na standard, to se pravi na e-slog. Zakaj? Zato, ker je veliko nerazumevanje o tem, kaj pravzaprav standard je. In vse, kar je bilo rečeno, je pravilno. Razlika je samo v tem, da se moramo zavedati, da trenutno uporabljamo enostavni standard e-slog. Ker pomeni, da smo si izbrali zaradi enostavnosti implementacije v različna okolja in za enostavnosti tudi izpolnjevanja, kar bom na koncu pokazal, smo si izbrali en enostaven standard. Ker pomeni nek dokument s čim manj poli, ki je čim manj specifičen za posamezno branžo in ki definira pravzaprav čim bolj splošne pogoje poslovanja z njim. Na začetku je bil e-slog razvit kot kompleksen račun, kar pomeni podoben, kot ga uporabljajo trgovci, če poznate, ali pa druge velike inštitucije ali pa organizacije, v katerem lahko specificiraš način dostave, kakšen tip produktov je, katalogi artiklov, tipi davkov in tako naprej. To se pravi, vse te stvari so v nekem kompleksnejšem formatu specificirane, ki smo ga tudi že v Sloveniji uvedli, samo se ni prijel. Ker pomeni, v Sloveniji se večina računov, ki se je uporabljala, začela uporabljati od leta 2, 3, 4 do sedaj, je bil ta enostavni račun. Implementirale so ga banke, zato ker so banke hotele imeti samo prenašalce informacije za plačilo. Implementirali so ga velike inštitucije, kot so telekomi, ker oni samo pošljajo in samo povejo, koliko si jim dolžen za tisti mesec, zelo mali vsebine. Samo povejo, aha, porabil si to kompulzo, plače, ne? Niso ga pa implementirali tisti, ki imajo poslovne procese med sabo. Trgovci, dobavitelji, tudi druge verige in tako naprej, kmetijske in tako naprej. Zato, ker se jim je zdelo prekompleksno in niso šli naprej. Kaj je naredila javna uprava? Pogledala, kaj je najbolj uveljavljeno na trgu in tisto, kar je bilo najbolj uveljavljeno na trgu in najbolj razširjeno in najbolj uporabljeno, vzela in predpisala kot standard. Zato, ker ful je vprašan, zakaj. Zato, zelo enostavno, tist, kar je najlažje, tist implementirati, izhoda pa drugega itak nismo imeli, to moramo iti. Tok samo mogoče za začetek, da se zavedamo, zakaj je ta standard. Zelo pomembno na tem slajdu je, da je račun vgrajen v vse ali pa skoraj vse informacijske rešitve, ki jih imamo ali pa ki jih podjetja pri nas uporabljajo. Zakaj? Zato, ker je zakonska zahteva. In v slovenskih pogodbah večina, to bo tudi kolege za mano lahko povedali, ki jih imajo oni s svojimi uporabniki, če imate plačano vzdrževanje, je ponovat tudi prilagoditev zakonskim zahtevam.
In zaradi tega so tudi e-slog implementirali že prej večina, ampak tisti, ki pa še niso, so ga pa zdaj in tudi prilagodili pravzaprav javni upravi. Tako da trenutno, kakor je meni znano in tudi posvet smo imeli na to temo z poslovniki informacijskih rešitev, finančnih predvsem, so vsi rekli, da podpirajo standarde 1.5 ali 1.6, da večina omogoča vlaganje v različne elektronske poti in da na tem področju ni večjih problemov. Problem je uporaba, pa problem je praksa, to se pravi uporabnost teh rešitev in potem praksa, kako se jih uporablja. Tako da zelo pa pomembno je še ena stvar, ki se ponavadi zgubi, to storitev ponujajo tudi računovodski servisi, ker pomeni računovodski servisi lahko s temi rešitvami, ki jih uporabljajo, tudi na mesto vas prejmejo ali pošljajo račun. Tako da je pravzaprav ta gap med tistim velikim in tistim majhnim zmanjšan, ker imaš servis, ki ti lahko to ponudi. Koliko stane, je to od njih odvisen, ampak možnost je in je relativno enostavna za njih. Prej sem rekel, mogli smo si izbrati, kaj bomo vzeli. Nismo prvi, tukaj zraven je zdaj še fuljenih drugih držav, tako da morate se zavedati, da to je nekaj, v kar gremo vsi. Evropa se ne pogovarja več, ali gremo ali ne gremo, ampak kje standard bomo skupaj uporabljali za to, da skupaj lahko poslujemo z elektronskimi računi. Sosedne države uporabljajo en drug standard, ki se mu reče UBEL, medtem, ko pogledamo industrijo, uporablja GSN-a standarde v glavno, MEANCOM in tako naprej. Važno je, da se je Evropa zmenila, da bo naredila komplementarnost med temi standardi, ker pomeni, da bo zagotavljala, da čim spremenimo en standard, recimo v Sloveniji, moramo imeti možnost, da to spremenimo tudi v hrvaškega, avstrijskega, madžarskega, italijanskega ali kjerga drugega. Se pravi, da vemo, kjero polje v enem standardu nastopa v drugem polju, v drugem standardu. In to pomeni, da boste lahko Hrvatu poslali račun in ga bo on znal prebrati z enim od storitev, ki jih ima lokalno razpolago, ali obratno. Vedno se pogovarjamo i račun, papiren račun. Na koncu koncu se moramo zavedati, da je razlika samo v prenašalcu informacij, ker pomeni, informacije na obeh morata biti enake. To je bilo danes že podarjeno po mojem mnenju trikrat, da je vsebina enaka, kot je bila do zdaj. Razlika je samo v tem, ali zberemo rjav papir, bel papir, ali bomo sami tiskali, ali bo tako kot Telekom, ki bo naštemplal gor podpis, ali bomo dol to elektronsko obliko, bomo spet enih 100 opcij, kako to naredimo. Tako da gre za to, da elektronska oblika tega računa je drugačna in se moramo navaditi. Uporabljati moramo elektronska orodja, da te stvari pripravimo in pripravati moramo tudi elektronska orodja, da podpišemo, da prepoznamo, da preverimo, da zaupamo pravzaprav celemu procesu, ki se dogaja z elektronskim računom. Zelo pomembno je, da vemo, da imamo posebne prakse za izdajo, za pakiranje. Zdaj se nam zdi vsem logično, da nalepimo nalepko gor na kuverto, pa damo znamko ali pa damo v poštno knjigo poštarju, pa poštar odnese, pa on že ve, kam bo mogel prinesti. Ne? Se imamo imenik, ne? Se on bo že vedel naslov, pa tako naprej. Ne? To ni tako logično, zato ker elektronskih kaslicev, ki so napisani, da so obvezni po zakonu o poštnih storitvah, v elektronskem svetu ni v Sloveniji, nimamo tega predpisanega. Ker pomeni, da smo mogli, bo, ampak ni še, in bomo te stvari smo mogli vzpostaviti. Tako da smo imeli kar zdaj 2 leti državno pravo je to vzpostavila za državne inštitucije, ker pomeni, je mogla kaslice elektronske nalepati na njihove vrata od vseh organov in do vseh inštitucij. Mi vsi smo mogli nalepati te kaslice na pravzaprav ostale inštitucije ali pa firme in zdaj v naslednji fazi, kakor jaz vem, Evropska unija načrtuje, da bomo to elektronske kaslice nalepali še na fizične osebe. Ker pomeni, da nas čaka še ta naš prehod potem fizičnih oseb v ta elektronski svet, varne elektronske pošte. To ni mail, to se morate zavedati. Mail vam lahko vsak prestreže, lahko vsak dostav, ne veste, kdo je poslal in tako naprej. Gre za to, da boste zaupali tem elektronskim storitvam in zato je treba eno stopno narediti više. Na konc koncu ben ne bi šel to, ker velike firme so že šle za davni, če ne bilo nekih prihrankov, kako je bilo že omenjen. Jaz bi sam ne smete misliti, da je prihrank sam pri znamki. Prihrank je pri tiskanju, največ prihranka je pri pakiranju, pa pri vnašanju določenih informacij. A veste, ne vem, mi v firmi imamo 700 do 1500 računov na mesec, da se kaj dela, da to zložimo. Ona konvertirka nikoli ne dela tako, kot bi mogla, tist printanje pa vse stvari zlaganje prilog je zmeri problematično, tudi vsi 3 osebe delajo to 1-2 dni pri nas.
zmeri se kaj gre narobe. Tako da pri elektronski stvari pritisneš na gumb in to v sekundi. Tako da moramo upoštevati, da nam ta urodja in ta način dela pomaga in tudi prihrani nekaj pri nas v naših okoljih. Tukaj je malo napisan, to je analiza, ki jo je naročila Evropska unija, na podlagi katere so sploh šli v to. Veste, oni so najprej začunali, da so prihranki, potem so rekli, po redu bomo to podpirali tudi z denarjem, ne, ker bomo prihranili toliko in toliko milijard, ker je bilo že prej gor napisan. Če pogledamo na izdaji, je kar nekaj prihrankov. Ampak hec je, da čeprav tega ne vidimo, je več prihrankov na prejemu. Zakaj bi mogel še enkrat prepisovati? Zakaj bi mogel obveščati našega partnerja na oni strani, ali smo plačali, nismo plačali, kaj smo začeli naredili, ali moramo vsakič se pogovarjati o izterjavah, o pominjih in tako naprej. Te vse stvari tečejo lahko relativno avtomatsko in to pozorila in izvedba je lahko relativno enostavna. Tako da na konc koncev lahko skrajšamo, poenostavimo proces in prišparamo relativno veliko denarja. Zdaj pa mogoče na moj standarden del predstavitve. Kdo je poštar? To, da si malo predstavljate, kaj je elektronski pa papirni poštar, pa kaj sploh je račun in kaj ni. To vprašanje je zelo pomembno in pa potem, kaj pomenijo ponudniki elektronskih poti. To se pravi kot izmenjave in kako te stvari delujejo. Tako da skušamo imeti malo čez to, pa boste pol na koncu mi, po mojem upam, postavili kakšno vprašanje. Do zdaj pri klasični pošti, sem že prej rekel, smo zaupali poštarju. Čeprav je zelo enostavno odpreti kuverto, zelo enostavno prebrati dopisnico, smo zaupali, da poštar ne bo počel in da teh podatkov ne bo zbiral in poslal, ne vem, moje ženi povedal ali pa ne vem, partnerju poslal ali pa komarkoli. Tako da enako mora tukaj veljati. V elektronskem svetu moramo zaupati tistemu, ki prenaša te informacije in mora biti varne, zanesljive, pa zmeri dostavljene. V zakonu o poštnih storitvah piše, da bo poštar, če bo prevzel pošto ali pa pošta, če boste vrgli, v določenem času dostavili to pošto na cilj, če je naslovnik pravilno izpolnjen. Je to njihova zakonska obveza, vi jih lahko toštajo, če tega ne naredijo. Tako da, tle so podobne stvari. Če vi pošljete račun, bom povedal, ne vem, ena velika firma pošlje račun za milijon evrov in ne vem čeho, pa račun ne pride v Daimlerju recimo, kaj bo naredil? Če ne dobijo dva meseca plačan, ali pa en mesec, ali pa en teden, problem. Tako da, važno je, da je ta sistem elektronskega poslovanja zaupanja vreden, zanesljiv, in pa fino je, da ima še neko dodano vrednost, ker pomeni, da nam omogoča sledljivost, tako kot pri DHL-u, da nam omogoča povratne informacije, recimo javna uprava zagotavlja povratno informacijo, kdaj je javni organ prejel ta dokument, ne? To se pravi, vi ste zanesljivo obveščeni s povratnico, da je ta dokument bil dostavljen in od tega datuma lahko tudi štejete, da boste dobili stvari plačane, tako da neka dodana vrednost je fino, da tle zraven je. In pa hkrati ta elektronska izmenjava pomeni tudi neke vrste sledljivost in po mojem mnenju tudi nadzornim organom neke vrste dodatne informacije, da vam zaupajo, da pravilno poslujete. Elektronski dokumenti imajo tako, kot pri papirnih enake lastnosti. Če mi napišemo elektronski papirni račun v kitajščini, pa ga pošljamo našemu sosedu čez cesto, jaz grem staviti, da vam ne bo plačal, ker ne bo pojma imel, kaj ste napisali noter. In enako je standardi, enako je z jeziki, enako je z strukturami. Ker pomeni napisati jih morate tako, da vam prejemnik ga razume. In zato je prejemnik, v tem primeru javna uprava, napisala, kaj ona razume. Ona razume e-slog enostavni. Tako da važno je, da je ta zakonodaja, pa tudi kaj noter piše pač v računih, važno je, da je ta del jezika, razumljivosti, pa hkrati zakonske specifike urejen in da ga vsi enak razumemo. Zato, da ne pride do navzkrižja. Zelo pomembno je, ker ljudje ponavadi ne razumejo, da je tudi zelo različna vsebina računov glede na tip, na branžo, na tip storitve, ki je zaračunana, tip dostave ali pa karkoli. To se pravi, glede na branžo imamo zelo različne račune. In dokler mi to kot pametni ljudje beremo, znamo to prepisati v različna polja v naših računovodskih aplikacijah. Če pa to dela stroj, mora pa on vedeti, kam kaj zapisati. In zaradi tega je zelo natančno specificiram, v katera polja pravzaprav kakšen podatek pride in pa recimo za kakšen tip računa gre. Vam povem primer, ne vem, računi za elektriko je napisano v enem drugem zakonu, da mora noter pisati, če kakšno je dostavno mesto, kakšen tip energije so vam dostavili in tako naprej. To se pravi kup enih specifik, ki nima veze z DDV-jem pa s tem, ampak ima veze z specifiko tistega področja. Tako da morate računati, da bojo te računi različni glede na to, kdo jih bo izdajal in za kakšen tip storitve, rešitve, artikla ali pa kogarkoli temu rečemo.
Važno je tudi to, da imajo pravne pa fizične osebe različen način obravnave računov. Fizična oseba je navajena nek račun dobivati, ima ponovadi standardne račune, STS, ne vem, doma imam elektriko, pa časopis, pa plin, pa smeti, tistih 10 stvari, ki jih imam in jih avtomatsko prejmem. Tudi zato smo pripravljeni podpisati trajnik. Rečemo, ja, ker avtomatsko je zaupan. In zato je ta sistem bank z elektronsko izmenjavo računov, v katerem ni nobene vsebine, samo vrednosti pa pošljemo čez, super. Ker fizične osebe so z bančnim sistemom pridobile ogromno. Pravne osebe zgubile ogromno. Oni ti dajo kar verma zraven. Kako oni vejo, kaj mi je splačal? Likvidacija jih ne zanima. Zapiranje po posameznih postavkah brez veze. Tako da hočemo povedati, da moramo biti pazljivi, da vseeno hranimo določene informacije, ki jih rabimo in se moramo tudi orientirati tistemu ponudniku elektronske izmenjave, ki nam to zagotavlja. Zdaj prejem do unga, to je najbolj pomembnega dela, kaj je sken. Sken je interpretacija papirnega računa. Stroj ne more prebrati, stroj ne more preveriti avtentičnosti, stroj ne more preveriti, ali je bil podpisnik res tist, ampak to naredimo vse mi kot fizična oseba, tako kot na papirju. Ker pomeni, če mi prevzamemo to funkcijo, je to super. Razlika je samo v tem, da je stroj ne more. Tako da sken vseeno moramo vedeti, da mora biti čitljiv, da mora biti, da moramo mi zaupati tistemu, ki je gor to napisal in tako naprej. Sem to, da ne boste rekli, vse je račun. Je račun na splošno tisk, ki nosi urejene informacije in urejene informacije na skenu niso. So še zmeraj interpretacije, tako kot smo jih mi na roko napisali. Pa pridemo do tega dela, kaj pa ni račun. Ovojnica ni račun, je pa nujna za elektronsko izmenjavo. Tako kot zdaj kuverta ni račun, ampak je nujna za to, da pošljemo račun. Ker pomeni nujen element tega našega procesa, ampak ni račun. Zato je tudi ni treba nujno hraniti, pa priporočljivo. Hramba kot taka nam ne specificira, kje račun je veljaven, pa ne. Tako kot je bilo že prej omenjen, vi morate odgovorno hraniti te dokumente in dokazovati, kako so bili te dokumente prišli v firmo, kaj ste z njimi delali in na kakšen način, da niso bili ponarejeni in tako naprej. To se pravi, vse te stvari, kot zdaj isto s papirjem, morate zagotavljati v firmi. In pa sam plačilni nalog, ki je zdaj včasih delo vojence, spet je neodvisen dokument. Ker pomeni, ne biti občutljivi, če vam nekdo pošlje slučajno že sram plačilni nalog, pa ni ta prav, ta zga, ki bi ga vi plačali, to ne pomeni, da on račun ni prav. Razumete, vi lahko date tisti stran pa rečete, to je za mene informacija, super, ampak račun, ki je noter v tem dokumentu, v tem paketu, je vsem ta prav. Tako da morate se zavedati, da so te stvari ločene, vsaka nastopa posebej, hkrati so pa zelo pomembne, da lahko skupaj izvedemo pravilne procese. Elektronski računi ali pa drugi dokumenti med partnerji povezujejo dva partnerja, ki sta deleč narazen. Ker pomeni, imamo enega v eni hiši, imamo drugega v drugi hiši. In oba med sabo morata komunicirati in delati na način, da se izpolnijo oba interesa. To se pravi interes izdajatelja, ki hoče čim hitrejšo in enostavnejše izdajo računa in čim hitrejše plačilo, in po drugi strani prejemnika, ki zahteva pravzaprav čim boljše informacije o tem, kaj je v računu, kaj bo plačal, kako bo likvidiral in tako naprej. Zakaj to podarjam? Zato, ker moramo razumeti onega na oni strani, kaj nam je poslal. Včasih nam bo poslal nekaj, kar je za njega izredno pomembno, to se pravi, kakšen račun je izvoren, kaj bo not napisal, na kakšen način bo to naredil, recimo Petrol, vam bo poslal veliko več stvari, kot jih boste vi rabili kot fizična oseba. Ali pa bo pa poslal točno one informacije, ki jih raba neka pravna oseba, da likvidira pravilno ta račun. Tako da nujno je, da se čim bolj poenoti te interese in to delamo ponudniki elektronskih poti. Mi usklajujemo, recimo na javni upravi to UJP, na privatnem sektorju smo pa tudi drugi ponudniki v mreži, ki pravzaprav skušamo uskladiti interese vseh partnerjev. Skušamo ponuditi čim več podpornih funkcij, da bi bili te interese čim bolj izenačeni. Stranke si želijo tudi to, da bi poslovali prek enega kanala elektronske izmenjave z velik partnerji. To se pravi z javno upravo, s svojimi partnerji v tujini, s fizičnimi osebami. Zakaj bi jaz izdajal 5 računov v elektronski obliki, 5 računov pa v papirni? To je relativno zamudno in brez veze. Zato so zdaj ponudniki že oblikovali neke vrste sklop storitev, ki omogočajo, da pošljemo 100 računov elektronsko, lahko vam pošljajo tudi 100 računov v avtomatsko printanje, k tem, ki printajo račune in to vam ni treba več vam početi in stane enako. Ker pomeni, storitve so že toliko napredne, da se da relativno enostavno avtomatizirati.
Če tudi svoje dokumente izdajate v papirni obliki, jih je možno tudi skenirati bolj in shraniti dolgoročno v elektronski obliki. Je pa treba ta postopek zelo pazljivo izvesti, zaradi tega, da boste lahko dokazovali sledljivost tega postopka in pa treba je paziti, da se držimo vseh ostalih pravilnikov ali pa zakonodaje, kjer je ta stvar prepovedana. Jaz ne govorim tukaj samo za račune, ker računi so v tem primeru še posebno občutljivi, ampak govorim tudi za drugo dokumentacijo, kot so pogodbe, dobavence, naročilence in tako naprej. Tako da veliko firm se odloča, da vse elektronizira, ampak so tukaj zahtevne določene vsebinske dopolnitve. Temu rečejo notranje pravila. Ne, če ste to že, ste slišali že za notranje pravila? Ste? Notranje pravila so v principu opisi vaših internih postopkov, to se pravi pisarniškega poslovanja, kdo prevzema odgovornost za skeniranje, kako se izdaja račun, kdo podpisuje, na kakšen način prije dokument in tako naprej. Lahko je stvar zelo enostavna, lahko pa tudi kompleksna, odvisno kako se tega lotite. Kako gre pravzaprav priprava dokumenta? To se pravi, najprej treba najti vir, podatke, potem se pripravi tak dokument, to se pravi elektronski račun in pa tudi vizualizacija. Vizualizacija je skoraj obvezna. Zakaj? Ni predpisana, je pa za prejemnika v današnjem svetu, ko smo vmes med papirnim in elektronskim svetom, obvezna zato, da on preveri, če si pravilno predstavlja. Veste, tebi se del informacij prepiše v informacijski sistem direktno iz tega elektronskega računa in vsem še vizualno na začetku saj fizično preveraš, ali je to res to. Tako da je to, ta del je zelo koristen. Potem je potrebno podpisovanje dokumenta. To ne pomeni vedno, da je to podpis z kvalificiranim digitalnim potrdilom. V primeru države je, marsikdo drug zahteva drugačne vrste podpisa. Lahko je to recimo identifikator pošiljatelja, lahko je to ne vem, nek lasten certifikat, lahko je to ročni podpis, na kateri tudi sprejemajo. Tako da so ta način različen. Hraniti moramo zmeri. Ne smete ga zgubiti dokumenta. Vi morate imeti svojo verzijo dokumenta. Jaz bi samo pozoril to, da vi morate hraniti, ki pošiljate in vi morate hraniti, ki prejemate. Ne more en hraniti za oboje, ker so različni interesi in različne načine se hranijo. Ali hranite v folderjih, ali hranite v sistemu, ali hranite v hrambi, vsem hraniti morate. In pa ta najbolj pomemben del, kjer je najbolj problematičen tudi ta trenutek za nas ponudnike elektronskih poti, kdo je prejemnik. Trenutno imamo veliko problemov s tem, komu poslati. Ali pošljamo po davčni, ali pošljamo po TRR-ju, kjer TRR je tist, na katerega pošljamo, ali pošljamo nov TRR, ki je napisan za elektronsko poslovanje, lahko na katerega drugega, kako to vemo v lastnem informacijskem sistemu, da je to ta prav TRR. Če pošljamo po davčni, kaj pa, če moramo poslati na drugo lokacijo, pod isto davčno, kaj če ima ena firma, posluje na različne načine z isto davčno. Tako da največji trenutno problem je, kako identificirati, na kjer elektronski nabiralnik predal, na banki, na UJP-ju, v bizboxu, ne vem, vse se pošljamo. Trenutno se nam dogaja velik problemov, tudi mogoče, če bo kakšno vprašanje, za katerim pošljamo javno upravo in nam zavrne račun. Zavrne nam pa ga zaradi tega, ker nismo pravilno opredelili, komu ga pošiljamo. Ali se pa ta prejemnik še zmeri ni odločil, da bo od nas prejemal račune. S prvim se bojo vsi avtomatsko odločili, da bojo prejemali račune, ker pomeni, bo ta strah odpadel. Žal, ta trenutek še ni tako, ker pomeni, tega ne moramo stestirati. Ampak s prvim naj bi vsi obvezno javni pravi prejemali račune, res pa je, da imajo posamezni organi več TRR-jev, prejemajo račune samo na enega. Vedeti moramo na kjer ga. Razumete, pridobiti morate te informacije. Ali vam jih mora pa ponudnik. Tako da ta določitev prejemnika ni tako enostavna. Morate vedeti, kam pošiljate. Malo smo zakomplicirali na bankah sistem, ampak jaz mislim, da bomo to uredili po novem letu. In potem pa pakiranje. Ovojnice za različne ponudnike elektronskih poti so različne. UJP ima svojo, banke imajo svojo. Pri nas v bizboxu imaš lahko našo interno ali pa bančno ali pa UJP-jevo. Spet eno tretjo mrežje ima spet svojo. Kar pomeni, vsaka ovojnica je namenjena usmerjanju elektronskih dokumentov po svojem okolju. Zdaj pa nazaj. Briga vas, kjer ovojnica je, zato bo poskrbel ponudnik
rešitve, ki jo uporabljate, to se pravi AirPay-a ali pa tistega okolja, ki ga pravzaprav maste, če boste dali v e-banko, vas za to poskrbela banka, če boste dali neko rešitev. Hočem vam sam povedati, da ovojnice niso del dokumenta, ki jih izdajate in paste, da vam slučajno kdo tega ne naredi, ker v tem primeru vam bo specificiral, s katerim ponudnikom boste delali. Če vam bo naredil naprej ovojnico in ne bo zagotovil ponudnika, boste imeli lahko probleme. Ok, potem pa gremo čez pošiljanje. Sledljivost je treba zagotoviti čez elektronsko izmenjavo, ker pomeni, da se točno mora vedeti, kaj se je zgodil, kam in tako naprej. In pa v vsaki fazi lahko dobite povratnico. Tle na spodnem delu, kaj je puščica, čakajte, če jaz lahko, aha, super. A vidite, v vsakem delu je lahko povratnica. Zakaj vam to razlagam? Zato, ker so te povratnice zelo, zelo, zelo pomembne. Omenil sem že, UJP vam bo nazaj pošiljal povratnice za to, ali je nekdo prevzel ta račun. In takrat, ko bo prevzel račun, od takrat naprej bo tekel vsi tisti roki ali pa vse tiste postopki, ne roki, postopki, ki jih mora javna uprava izvesti za to, da likvidira plača in vse ostalo za računo. Tako da zato morate paziti, da te povratnice lahko prejemate in da jih lahko preberete, ker pomeni, da veste, kjer ga datum, ob kjeri uri ste, kjer račun je, so v javni upravi prevzeli. In je zelo fino tudi pohvala javni upravi, da to je naredila in hkrati, če vam pravim informacije, naj bi še več informacij zagotovili v prihodnem letu, ker pomeni, bo še bolj bomo lahko spremljali, kaj bojo naši partneri delali. Ok, jaz bi sam še eno stvar ločil. Ločimo med omrežje elektronske izmenjave in ločimo med ponudniki rešitev za priklop na ta omrežje, ker pomeni, da nekateri ponujajo aplikacije, s katerimi se priklopte, nekateri ponujamo pa omrežje. In recimo danes bo, čeprav vem, tudi SAOP bo predstavil rešitev, kako pravzaprav delate z e-računi in kako se priklopaš na različno omrežje. Recimo jaz pa kle ponavad predstavljam, kako mi znotraj omrežja delujemo. To je podobno kot na Telekomu. Kupite telefon, nekdo vam ponuja telefon, imate ogromno funkcije, ampak vse se morate povezati z omrežjem, da nekdo pokliče. Podobno je tukaj, samo to, da bo razumljivo. In pa omrežje med sabo se zelo povezujemo. Tako da smo zdaj že povezani, če pogledate banke, pa UJP, pa recimo ta naš Bizbox, pa Panton, pa tuje omrežje, kot so Editel, Excite, GXS, X400, ne vem, nekaj jih poznate, ali pa hrvaško omrežje, izmenjave računov in tako naprej. Tako da mi se povezujemo in naš skupen napor je tudi na forumu za e-račune, da boste se lahko povezali z enim ponudnikom in da boste lahko prišli do vsakega svojega partnerja. Ali v javni upravi, ali v gospodarstvu, ali pa na nivoju fizičnih oseb. Tako da teh problemov v prihodnosti ne bo. Ali je to kmet, ali je to velika podjetje, kdorkoli. Mora biti enostavno, pa poceni. Tako da se zdaj veliko o tem pogovarjamo in to je tema po prvem za forum za e-račune. Prva tema, po mojem, ki jo moramo urediti. Jaz bi sam še toli slikca se opravičujem, sam da se predstavljate, kako sistem elektronske izmenjave deluje. Ker pomeni, vsak ponudnik elektronske izmenjave se mora povezati od zunaj v sistem javne uprave, to se pravi UJP-ja, in potem na drugi strani se mora vsak uporabnik v javni upravi povezati na ta isti sistem sam z druge strani. Ker pomeni, da imajo oni drug način prijave, drug način autentikacije, drug način dela, ki je prilagojen javnim inštitucijam. On mora povedati, na kjer račun bo prejemal, na kakšen način bo uporabljal in tako naprej. Vi na drugi strani morate povedati, kjer ga providerja boste imeli, na kakšen način boste se prijavljali. In je, ampak ta zunanji del, business to business, namesto vas prijavo prevzame provider. Ker pomeni, vse, kar morate narediti, je zbrati providerja in provider izvede cel postopek prijave v elektronske izmenjave z UJP-jem. Če ste pa v javni upravi na drugi strani, morate pa ta postopek izvesti sami. Ker pomeni, da morate vi s svojim certifikatom se prijaviti in povedati, kako se boste povezvali na to omrežje. To se pravi, to je omrežje, ki povezuje na eni strani javno upravo in na drugi strani gospodarstvo. To se pravi, UJP je eden od ponudnikov elektronske izmenjave, ki stoji med gospodarstvom in med javno upravo. A je kdo iz javne uprave tukaj slučajno? Aha. Neke obrazce morate spomniti. Odkljukati morate trenutno, kaj boste delali, ali pa kdo ste, ali pa s kom se povezujete.
vam del odkljukavanja, kot jaz vem, po prvem ne bo več, ker pomeni tistega problema na avtomel, ampak ta obrazec, prek katerega certifikate se boste popovezovali, pa morate izpolniti, ker ta bo veljal pa skos, ne. Tako da, ta del je pravzaprav pomemben za javne inštitucije. On del, ki je za privatni sektor, pa morate vedeti, da vsak provider enako naredi samo imenu svojih providerjev, imenu svojih strank in on v principu vsako stranko na OJP prijavi preko svojega certifikata. Tako da poteka postopek zelo podobno, samo provider to naredi za tisoče in tisoče in je pravzaprav postopek zelo veliko enostavnejši. Vam pa po mojem vsi provideri, vključno z nami, to lahko pomagamo izpolniti in tudi pravzaprav pomagamo in na javni upravi in na privatnem sektorju in pa večkrat tudi preverjamo na mesto vas z zelo dobrim sodelovanjem z UEP-jem, kjer od javnih inštitucij je odkljukov, kjer ga v privatnem sektorju, tako da lahko te stvari pravzaprav skupaj preverimo in je prav sama komunikacija veliko enostavnejša. Jaz sem prišel do tega konca, kar se tega bolj tehničnega vidika ali pa pogleda elektronskega poslovanja z računi tiče. A so mogoče kakšno vprašanje? A veste, kakšne priloge boste dejali za nove račune? A kdo ve? Prva priloga bo vizualizacija, ker pomeni XML bo tisti osnovni dokument, pa vizualizacija. Kaj pa ostale priloge? Morate dejati zraven, ne vem, dobavnice? Enako kot do zdaj, ne sem gradbeniki, dostava v šolo, hrane. Enako kot do zdaj, ker pomeni, če ste zdaj dejali, morate tudi zdaj dati zraven. Zelo morate biti pazljivi. Ker vam lahko zavrnejo račun, če ne boste dali zraven prilog. Nekateri, ker je državna uprava sklenila pravilnik, da se vse ostalo ostane kot dosedaj, se nekdo tega zelo ostro drži. In morate preveriti pri svojih kupcih, če se bo tega ostro držali, boste lahko v papirni obliki dostavili ali pa kakršenkoli drugačen način. Vse je že zgodilo zdaj v zadnjem mesecu dveh, da so zavrnili veliko računov za tega. Ampak to je vsebinski problem, ni tehničen, veste. Problem je, ali on zahteva, da je to skupaj, ker je zdaj zahteval, da je to v kuverti skupaj, ali lahko posebej, ker pomeni, mu lahko po mailu pošljate, mu lahko dostavite po faksu ali pa kakorkoli. To se morate zmeniti, ni narobe ne eno, ne drugo, samo morate vedeti kako in pa morate vedeti, pravzaprav, kaj zahteva določen postopek. Za gradbenike je specifičen, za dostave je specifičen, za elektro je specifičen. Sorry, pogodba je definiran odnos, sorry, seveda. Jaz sem skušal malo provocirati, da bi kaj vprašali. In še enkrat in lahko po povratnice, ne? Po kaj za vas primira povratnice, zakaj je vas primira? Z povratnice se vam bo lahko nadir, če noste povratnice ver, ne vem, vam račun ne bo plača. Zato je povratnica pomembna v primeru sporov, da ste morali na sodišču dokazovati, a ste račun prijeli ali ne? Ste račun izdali ali ne? Zato dajmo še enkrat od povratnice, okay. Ne? Kdo jo izda, pa kje bo. Povratnica vam je najbolj pomembna, pravno. Ja. Poznamo več vrst povratnic. O kateri se zdaj pogovarjamo, je vsebinska povratnica, ker pomeni, da jo kreira prejemnik in pove pravzaprav, ali je prejel dokument v svoje okolje in pa ne samo prejel, prevzel, ker pomeni, tako kot smo imeli zdaj, če vržemo v kaslic, ni dovolj, ne? Je mogel nekdo interno odpreti dokument, prebrati in ga prevzeti. To se pravi, ta informacija je v tem primeru ta povratnica, ki se uporablja tudi na UJP-ju, ker pomeni, dokument je bil prevzet. In če je dokument prevzet, pomeni, da se tudi obravnava v internih procesih, to se pravi, likvidacije in kakorkoli. In šele naslednja povratnica, ki jo lahko dobimo, ali pa ne povratnica, dokument je recimo zavrnitev, ali pa kaj drugega. Tako da vedeti moramo, da če dobimo to povratnico, vemo, da je stranka od tega datuma, od te ure, od te sekunde naprej obravnavala v svojem internem procesu in veljajo skladno s tem vsa pravila, ki s tem nastajajo, kjer se pa jaz manj spoznam. Bolj vi. Imamo pa tudi tehnične povratnice, to pa pomeni, da nas obveščajo, kje je to sporočilo. Ker pomeni, to je pa tist, s katerim lahko dodatno na sodišču dokazujemo, da je dokument bil res poslan, da je bil res usmerjen v smeri prejemnika in da ga je mogoče tudi prejel, ne pa prevzel prejemnik. Tako da sodišče lahko to upošteva pravzaprav v samih postopkih in tudi zakon o DDV-ju specificira, da so te, temu mi rečemo sledljivost,
v sistemu elektronske izmenjave neke vrste, kako se temu reče, informacije, ki jih upoštevajo nadzorni organi. A sem dosti povedal. Ama kdo račune s tujino? A boste delali različne račune? Trenutno delamo tako večino, tako da se naredi posebej račun za tujino, pa posebej račun za domače kupce. Domači kupci so večino ESLOG računi, tujina je pa večino GSN računi, to se pravi en komal pa kaj podobnega. Tako da velik naših strank je zdaj tudi se odločil, da bo istočasno delal dva računa, ker pomeni, da bo čizmeri naredil tudi en kom račun in ESLOG račun in potem bo pač stranka odbrala tist račun, ki ga bo hotela uporabiti. To ni nič narobe, sam več dela je. Ok, zdaj vas pa zdaj spustim, da vas nam sekiral do večera. Tele prezentacije bomo dali, pa boste uporabili, če boste hoteli. Okay. Ko smo pripravljali tale koncept današnjega posveta, smo razmišljali na ta način, da v prvem delu nekaj tehničnih karakteristik povemo, nekaj zakonskih podlag, to sta predavatelja zdaj nam pojasnila. Določene stvari verjamem, da smo že vedeli, nekaj novega smo zvedeli, malo pa še bomo do konca meseca. Zdaj v naslednjem delu, v drugem delu bi šli pa malo k praktičnim rešitvam, kakršne pač poznamo. V ta namen sem povabila na današnji posvet dva predstavnika ERP-ov, se pravi razvijalcev pa ponudnikov programske opreme, predvsem za podporne dejavnosti. Najprej bo nam svoje povedala gospa Brigita Meglič iz Datalaba, potem pa nadaljuje gospa Tina Pelicon iz Saupa. Tudi ko sem pripravljala pa majhen detektirala teren, da rečem, je bilo veliko vprašanj, vemo, da na tem področju sta oba ponudnika kar močna, na področju, se pravi občine in javna uprava, mogoče Saup svojo ponudbo malo bolj, tako da verjamem, da bo to, kar nam imajo povedati, zanimivo. Potem pa še malo širše, po zaključku po teh dveh predavanjih še malo širše, tudi nekako založniki, pa druga podporna okolja, ki se ukvarjajo ali pa nas uporabnike nekako informirajo o teh spremembah, ki so v Sloveniji kar pogoste na področju podpore, vodenja, upravljanja podjetij in računovodstva. Nam nekaj o tem pove gospa Kristina Suhadolnik iz Verlag Dashof, predstavi njihove portale in na koncu še informacija o ponudbi, o bančni ponudbi tukaj banke, ki je v našo regijo prišla najkasneje, torej v Postojni imamo delovsko hranilnico. Gospa Natali nam bo nekaj o tem povedala, se pravi nekaj kako elektronsko poslovanje poteka preko njihove banke, pa nekaj v splošni ponudbi. Po zaključku vas pa vse vabim v klub, tukaj v šoli, na kavo oziroma na tisto, kar se boste pa želeli oziroma boste hoteli. Hvala. Lep pozdrav tudi z moje strani in pa strani podjetja Datalab. Naše podjetje je eno od razvojnih podjetij, ki se ukvarja tudi z pripravo sistemov za vodenje podjetij, računovodstva in ne nazadnje tudi za vodenje kmetij. Trenutno imamo pri podjetju ZZI odprtih 10.750 elektronskih nabiralnikov. Kako prideti do teh elektronskih nabiralnikov, se pravi, vsi tisti, ki ste uporabniki programa Panton, ste v sklopu z tem sistemom dobili tudi brezplačni elektronski nabiralnik. Po dogodku, ki smo ga imeli v mesecu novembru, smo v bistvu zaznali nenehan oziroma zelo velik porast uporabe teh e-nabiralnikov in sicer od novembra pa do danes se je v ta sistem izmenjave elektronskih računov prijavilo kar 315 naših uporabnikov, kar je v enem mesecu zelo veliko, s tem, da naj poudarim, da med njimi ni
ni večina javne uprave, ampak predvsem gospodarstva. Kar je v bistvu ena od dobrih stvari, saj tudi gospodarstvo te e-račune na lep način sprejelo in hkrati tudi ugotovilo, da bo ta način poslovanja dejansko zadeve pocenil, s tem, da bo tudi veliko manj napak in pa ne nazadnje bodo računi res pravočasno prispeli do naših kupcev in obratno. No, prej smo se že tudi pogovarjali o teh prilogah, izpostavili, kaj je priloga. Tako kot je že Igor povedal, še enkrat tudi jaz povem, dogovorite se z svojimi kupci, ali je smiselno določene priloge ponovno pošiljati, se pravi, predvsem tukaj gre za dobavnice, kajti, ko vi enkrat dobavnico že daste v podpis, vaš kupec to dobavnico že ima, in ali je smiselno te dobavnice potem prvo zopet skenirati in jih pripenjati tudi na e-račune. Se pravi, tukaj je zelo dobro, da se o teh prilogah z vašimi kupci in pa seveda dobavitelji tudi dogovorite. Moja naloga danes tukaj je, da vam v bistvu na praktičnem primeru pokažem pošiljanje elektronskega računa iz našega Panteona in tudi prejem elektronskega računa v naš Panteon. Vse skupaj poteka preko elektronskega vmesnika, to se pravi preko elektronske izmenjave Bizbox podjetja ZZI. Kajti z njimi že vrsto let sodelujemo in zato smo se tudi za nadaljevanje odločili za sodelovanje z njim. Če se odločite za tak način, je prvi pogoj, da se tudi registrirate v ta e-nabiralnik. Po sami registraciji, se pravi, pa lahko že začnete s pošiljanjem elektronskih računov. Prva stvar, ki si jo bomo pogledali, bo pošiljanje, se pravi prikaz pošiljanja e-računa. In sicer bom prikazala, kako v bistvu v nekem sistemu, se pravi v tem primeru v Panteonu, pripravimo račun za našega kupca. Tukaj se bo malo ustavila. Ta račun, namesto da bi ga natisnili, smo ga v bistvu preko čarovnika poslali v našo poštno knjigo. Sedaj se je ta poštna knjiga tudi preimenovala v dokumentacijo, kajti v to poštno knjigo ne bodo prihajali zgolj elektronski računi, ampak bodo še vedno tudi neke vrste papirni računi, prav tako pa tudi vsa ostala dokumentacija, ki je povezana z računom ali pogodbo. Ko je v bistvu račun pripravljen, ga preko čarovnika tukaj izberemo račune, ki jih želimo poslati, rečemo pošli, izpiši in arhiviraj in program v bistvu vse te račune, kot sem že prej omenila, pošlje v zavihek dokumentacije. Ko so računi v naši dokumentaciji, se odpre ta zavihek in dokler so računi v zavihku v delu, se pravi, dokler imamo račune v delu, v tem delu, se pravi, so še neobdelani. Tukaj pomeni, da so se zapisali v našo poštno knjigo. To bi načeloma lahko pomenilo, kot da smo jih natisnili oziroma jih poslali na naš tiskalnik, da jih ta natisne. In tukaj še vedno so v našem podjetju, še vedno niso šli nikamor. Da pa se ne bomo več obremenjevali, s kom imamo sklenjeno elektronsko poslovanje in s kom imamo papirno, smo tudi na to razmišljali in smo vam v zavihku tukaj pod izhodno pošto dodali tudi tiskanje računov. Se pravi, program bo na podlagi predhodnih nastavitev v šifrantu subjektov sam razporedil račune. S tistimi, ki boste imeli sklenjeno elektronsko poslovanje, jih bo poslal v zavihek Bizbox. S tistimi, ki boste imeli poslovanje po navadni pošti oziroma v tiskani obliki, pa jih bo kar direktno natisnil na vaš tiskalnik. Pa si poglejmo. Z klikom obdelaj vse, nam v tem spodnjem delu tudi prikaže, koliko dokumentov je šlo na tiskalnik in koliko dokumentov je v bistvu
In koliko dokumentov je šlo v bistvu v naš bizbox, se pravi, koliko smo jih poslali elektronsko in koliko smo jih natisnili. Prej, ko je Igor govoril tudi o povratnicah, vidite tisti dokumenti, ki imajo tukaj dostavljeno oznako, pri teh dokumentih smo že dobili povratno informacijo. Se pravi, tukaj imamo že povratnice, da so bili dokumenti za strani vaših kupcev tudi sprejeti in obdelani. Dokument v zavihku zaključeno, ki ima status zaključeno, pa pomeni, da je bil uspešno poslan vašemu kupcu. Se pa lahko zgodi, da nazaj dobimo tudi povratno informacijo, o kateri prej Igor govoril, in sicer neuspešno, kar pa pomeni, da je z vašo kovertico oziroma naslovnikom oziroma z samim računom nekaj narobe. In v tem zavihku, vkolikor dobimo tukaj neuspešno, dobimo tudi informacijo, kaj je s tem računom narobe. Ali nismo poslali pravi osebi, se pravi, ni bil pravilno upisan transakcijski račun, na katerega ta e-račun pošiljamo, lahko je bila napačno upisana merska enota, e-slog uporablja mednarodne merske enote, ali pa je šlo za kakšno drugo napako in to vam v tem delu program tudi upiše. Se pravi, kot sedaj vidimo, imamo v bizboxu trenutno 7 dokumentov, s tem, da so ti dokumenti bili že obdelani strani naših kupcev, te 2 dokumenta pa smo ravno kar poslali. Če bi tukaj pogledali med povezavami, bi v celoti ta račun tudi lahko pogledali. Sedaj prikažemo še v nabiralnik zatiskanje, kjer pa vidimo, da so se računi natisnili. Se pravi, niso šli v elektronski obliki, ampak smo te račune avtomatsko dobili na naš prevzet tiskalnik. Pa si sedaj pogledamo še prejem elektronskega računa, se pravi, kako pa prejmemo neki elektronski račun. Tako kot zjutraj, ko nas pozdravi poštar, tako tudi vsako jutro odpremo v programu Panton našo dokumentacijo. V tej dokumentaciji sprožimo postopek, obdelajo se in iz našega nabiralnika pridejo v bistvu vsi računi v ta naš sistem. Se pravi, s klikom obdelajo se. Bomo v Panton prejeli vse prejete račune, ki nas v bistvu čakajo v našem bizbox nabiralniku. V tem zavihku tudi lahko vidimo, kdo so pošiljatelji, kdaj so račune poslali, se pravi, vidimo osnovne podatke. Dokument ima status odprt zaradi tega, ker ga še nismo predelali, smo ga pa prejeli v našo poštno knjigo. Ima nek ključ, to je tista zaporedna številka, ki ste jo vajeni iz tiste rumene knjige, ki jo poštar prinese s seboj. Potem imamo datum, kdaj in pa uro, kdaj je račun prišel, od koga je ta račun in ne nazadnje imamo tudi tukaj klasifikacijo. Klasifikacija tega računa pa pomeni, kdo vse bo ta račun pogledal, preveril in podpisal in ne nazadnje uvozil v sistem. To velja v primerih, ko imamo v podjetju več oseb za pregledovanje računov. Se pravi, tajništvo sprejme račun, potem ga pogleda vodja oddelka, direktor ga na koncu potrdi in ne nazadnje računovodja uvozi v sistem. To je en način. Vkolikor gre tukaj za manjšo podjetje, za kmetije ali karkoli drugega, je ta zadeva lahko veliko lažja. Že na samem vhodu lahko rečemo poglej in uvozi račun. Se pravi, ni potrebno skozi celotno proceduro. To je stvar podjetja, to je likvidacija in vsako podjetje ima svoj način likvidiranja teh računov. Pa si poglejmo. V bizboxu nas čakata 2 računa. Prvi račun bo v tajništvu preverila oseba tajnica. Z gumbom na preveri, pa če se še tukaj malo ustavimo, ko klikne na preveri, se ji v tem delu pokaže celoten račun, ki je bil poslan. To je ta vizualizacija oziroma prva priloga, ki je skupaj z računom. V zgornjem delu imamo ovojnico, se pravi ovojnica, to je tista kuvertica, ki smo jo v bistvu vajeni.
Potem imamo vizualizacija, to je ta del računa, in ne nazadnje XML struktura, se pravi XML račun, ki ga potem tudi uvozimo. Potem pa zadnji paketek bo pa v bistvu povratnica, ki jo bomo mi poslali našemu dobavitelju. Tajnica si je račun ugledala, se pravi, ona je kliknila tukaj spodaj preveri, račun sedaj vidi in vkolikor je za njo račun v redu, klikne gumb zaključi. Tisti trenutek med svoja opravila v pregled dobi račun tretja oseba. V našem podjetju je to naš direktor, ki ravno tako račun preveri, pogleda, podpiše in ne nazadnje ga je sedaj dobila v pregled računovodkinja. Ta računovodkinja je lahko v vašem podjetju ali izven vašega podjetja, se pravi, lahko delata usporedno in ena in druga oseba. In ta računovodkinja bo na enostaven način ta račun sedaj vozila, kar pomeni, prej smo bili navajeni, smo prejeli račun v roke in ga lepo prepisali. Sedaj tega ne bo več, kajti preko XML-ja se nam zgornji del podatkov avtomatsko napolne. Kdo je pošiljatelj računa, prejemnik računa in ne nazadnje vsi potrebni datumi za vnos tega prejetega računa, se pravi, kdaj je bila storitev upravljena, kdaj je bil račun nazaj in kdaj je ta račun prišel v podjetje ter datum DDV-ja. Kaj moramo mi tukaj še v bistvu dodati, so v bistvu manjkajoči identi oziroma manjkajoče kode. To so naši identi oziroma naše oznake artiklov. To dodamo na tem zavihku in vrsto poslovnega dogodka, se pravi, kamor naj se ta račun unese. Vkolikor bomo imeli tudi kljukico pod dodajanje manjkajočih kod subjektov v šifrant identov pri uvozu, pomeni, da naslednjič, ko bomo ta račun prejeli od istega dobavitelja z istim materialom ali storitvijo, nam tudi tega dela ne bo več potrebno izpolnjevati, ker se bo program to zapolnil. Vse, kar bomo morali izpolniti, je v bistvu samo še ta del. In z enim klikom bomo lahko račun tudi uvozili. Pa si poglejmo. Dodamo manjkajoče atribute, v našem primeru naš ident. Dodamo vrsto poslovnega dogodka, kamor naj se ta račun prepiše, ga označimo in rečemo kreiraj dokument. In ta trenutek smo že avtomatsko vnesli ta dokument, kar pomeni ni več ročnega vnosa, kar je za nas veliko enostavnejše. Ta dokument potem že vidimo v svojem poslovnem programu, v tem primeru v programu Pantheon in tukaj tudi vidimo vsi podatki. To so podatki, ki smo jih do zdaj ročno vnašali, se pravi, kdo nam račun pošilja, če je bilo potrebno še prevoznika, potem smo mogli vnesti vse te datume ročno, pa številko računa, pa kdaj je bil ta račun pripravljen, pa ta podatek smo mogli vnesti in to nam je vzelo kar nekaj časa. Sedaj pa to v bistvu na podlagi XML strukture program vse sam pripravi in uvozi. Se pravi, zelo hiter in enostaven način uvoza prejetega računa. Ta aplikacija oziroma imamo tudi, no in ta trenutek v bistvu vidimo, da je v bistvu ta račun dobil status zaključeno, kar pomeni smo ga obdelali, status zaključeno in naš dobavitelj je dobil povratno informacijo, da je bil račun z naše strani tudi sprejet. To se pravi to povratnico o dostavitvi računa. Ogledali si bomo še en primer, se pravi ponovno vnesemo klasifikacijo. Prvi, ki preveri račun v našem primeru je v bistvu tajništva, na koncu ga uvozi računovodja. Z gumbom uvozi se odpre, vidimo tukaj imamo, nam je dobavitelj dobavil Coca-Colo, dodamo manjkajoče atribute, v našem primeru so to v bistvu naši identi.
Vkolikor smo, imamo označeno dodajanje manjkajočih kod subjektov, se to program zapolni in naslednjič ni potrebno več vnašati. Kliknemo gumb kreira in program se, v program se podatki vnesijo, status dobi zaključeno, v spodnjem delu pa povezavo na ta prejet račun. In zopet v bistvu je zelo na enostaven in hiter način račun vnešen v naš sistem. V ta namen ima podjetje, zdaj v bistvu vprašanje, ki se bodo tukaj pač seveda pojavljala so, koliko to stane, ali je to brezplačno, se pravi vsi Pantheon uporabniki, tako kot sem že na začetku omenila, vkolikor imajo pač sklenjeno to pogodbo za osveževanje programa za novimi verzijami, to funkcionalnost tudi že dobijo, prav tako jih čakajo brezplačni e-nabiralniki, vse, kar je potrebno storiti, je še registracija v ta e-nabiralnik in se odločiti za paket o pošiljanju, se pravi koliko računov mesečno bo okvirno poslov oziroma na letnem nivoju. Na ostalo so še manjše nastavitve v samem sistemu. Na isti način omogočamo zdaj, če ste slučajno tukaj tudi kmetje, pošiljanje in prejemanje e-računov za kmetijstvo. Se pravi, z 10.12. bomo v naš register lahko vpisali tudi tiste kmete, ki niste v IPS-u in je ista davčna številka tudi za fizično osebo. In z manjšimi aplikacijami, ki jih podjetje DataLab tudi ponuja, boste lahko na tak način pošiljali in prejemali račune. Seveda pa se je možno dogovoriti tudi z vašimi računovodskimi servisi, tudi oni bodo lahko v vašem imenu na isti način pošiljali in pa prejemali vaše račune. Kot je že Igor povedal in pa gospa Arhova iz FURS-a, bodo morali biti računi za proračunske uporabnike elektronsko podpisani, tudi ta način že deluje, da pa ne boste delali pač razlik, ne bo nič narobe, če boste tudi račune za gospodarstvo elektronsko podpisali. Zdaj na tem mestu, če imate še kakšno vprašanje, naše podjetje 9.12. pripravlja tudi obširnejšo delavnico, celodnevno delavnico, v kateri vam bomo s pomočjo UIP-a, se pravi in pa FURS-a ter strokovnjakov iz podjetja ZZI na praktičnih primerih pokazali celoten postopek, se pravi registracije v e-nabiralnik, potem vse nastavitve v programu, ki so za to potrebne. Prikazali bomo praktične primere za manjša podjetja, se pravi za SP-je, za DO-je in ne nazadnje bomo prikazali tudi primer proračunskega uporabnika, v našem primeru smo si izbrali vrtec. Skupaj vam bomo z UIP-om, FURS-om in pa našimi strokovnjaki odgovarjali na ta vprašanja, tako da vabljeni 9.12. Več o tej zadevi si lahko pa preberete tudi na spletni strani www.datalab.si. Toliko z moje strani, če je slučajno kakšno vprašanje, sem vam na voljo. A vam je bilo težko, v bistvu vam je ta način pošiljanja e-računa težji od tistega, da ga stiskate, daste v kuvertico in pošljete? Kakšen je občutek? Bo težje ali bo lažje? Ali pa, ko dobite račun, ali je težje na ta način, kot sem ga jaz prikazala, ali je lažje vsako stvar pretipkati v program? Ja, kar vprašajte. Prosim? Mi v bistvu našim strankam, takim, ki so manjša podjetja, ki nimajo lastnega vzdrževalnega sistema, ki ne skrbijo za backup podatkov, svetujemo, da greste na gostovanje. To pomeni, da za vse vaše podatke skrbimo mi, vi imate z vašega računalnika oddaljen dostop, pogoj za to je samo internet in v tem primeru se vam lahko doma sesuje računalnik, ampak podatki bodo še vedno pri nas, ko boste dobil nov računalnik, vam celoten sistem povrnemo. Tako da v tem primeru je to najlažji način. Sodelujemo s podjetjem Telekom, pri njih imamo te strežnike najete, sigurno ste že slišali za oblak in to so v bistvu tudi naše storitve.
Še kakšno vprašanje? Lahko tudi svoje računovodske servise pooblastite, da imajo dostop do teh vaših e-nabiralnikov, aktivacijo pa morate pač narediti sami, ker morate podpisati z digitalnim certifikatom ta dostop ali pa pogodbo oziroma ta dokument natisniti, ga podpisati, poštempljati in potem poslati na ZZI, da ga uveri. Naj povem, da vseh 10.750 uporabnikov, za kolikor smo mi odprli in nabiralnike, je tudi že vpisano v UIP.net, kar pomeni, da komunikacija s tem tudi že funkcionira in deluje. Potem, če ni vprašanje, to z moje strani zaenkrat vse. Sem predstavnica podjetja SAOP. Za vse tiste, ki nas še ne poznate, naj nakratko povem, da se ukvarjamo z razvojem, trženjem in implementacijo lastne programske opreme. Sedež imamo v Šempetru pri Novi Gorici. Zaposlenih nas je več kot 70. Na tržišču smo že od leta 87. Prisotni smo pa tudi na drugih tujih trgih. No in en tak podatek, ki je za današnjo temo pomemben, pa je, da smo nazadnje izdali že 400 e-računov našim kupcem, tako da smo veseli tega odziva. Kupci so različni, pač prihajajo iz gospodarstva in iz javnega sektorja. Tako no, da ta podatek je kar v redu, nekako smo jih spodbujali, da začnejo s tem delom in to pomeni, da so e-računi že v obtoku. No, tako. Nekako smo skušali z našim pač poslovnim programom zajeti celovito zgodbo, tako bom rekla, ne, o e-računu. Torej, vse tisto, kar že sedaj počnete z tiskanimi računi, z papirnimi računi, ki jih prejemate oziroma izdajate, vse te procese, ki so že tako utečeni, da so že avtomatski in se jih na katerih lahko niti ne zavedamo, smo jih skušali prenesti v našo programsko opremo. Ne? Torej, da z našimi programi lahko počnete vse to. Torej, ne govorimo le o prejemu in izdaji, temveč o teh procesih, ki se jih bomo zdaj na kratko ogledali. Varnost. Torej, če pogledamo papir, ki ga prejmemo, vemo, da ta papir gre v določeno pisarno, k določenim ljudem, potem nekako kroži po naši hiši, ne, po podpisih in po pregledih in se tak papir potem spet navadno vrne v računovodstvo in se hrani točno na določenem mestu. Enako to moramo sedaj zagotoviti z elektronskim prejetim računom. Torej, račun uvozimo v naš poslovni program, v naš dokumentni sistem. Tukaj moramo poskrbeti za varnost. Torej, že ob samem uvozu lahko mi določimo, kdo s tem, kakšna pooblastila ima določen operater nad tem računom. Torej, kdo ga lahko vidi, kdo ne. Ne? Tako. Ravno tako smo z vsi prejeti računi, ki vstopajo v naš sistem, se jih lahko klasificira. Kaj pomeni to? Klasifikacijski znak je tisti, seveda, ki je iz našega klasifikacijskega načrta in nam pove v bistvu rok in način hrambe. Vemo, da se večina računov prejeti hrani 10 let. Torej, ob uvozu je računa z določenimi pač nastavitvami, ki jih enkratno nastavimo, vsi prejeti računi so klasificirani 10 let. Govorimo o teh splošnih računih, imamo potem pa še posebnosti za te nepremičnine oziroma osnovna sredstva. Ne? Ravno tako kot na papirju, ko sem rekla že prej, da papir kroži potem po določenih službah, ne, torej tisti, ki jih podpišajo, ravno tako z našo programsko opremo lahko elektronske račune tudi elektronsko podpisujete. Torej, lahko izvajate elektronsko likvidacijo. Ko račun uvozimo, se avtomatsko dostavi določenim podpisnikom, ki morajo ta račun podpisati, ga pregledati in tak
ko se ta krok nekako izpolni, se račun potem lahko v računovodstvu obdeluje naprej. Torej, računovodstvo ga lahko knjiži v glavno knjigo in svoje evidence in pa pripravi plačilni nalog. Pač v našem dokumentnem sistemu se tak e-račun hrani, na koliko časa, ne, pač hrani se klasificiran, torej nekako vemo, da se bo tak račun hranil 10 let. Imamo pa lahko našo programsko opremo oziroma lahko povežemo z certificiranem ponudniku dolgoročne hrambe. Trenutno imamo naši center povezan z Logitusom in pa s Pošto Slovenije. Torej, ob uvozu e-računa, če želimo, da se tak dokument hrani tudi pri certificiranem ponudniku hrambe, že avtomatsko se hrani, na primer, pri tem ponudniku. Ne? No, in po toliko letih lahko tudi enostavno, dobro z določenimi postopki, ne, ki pač spadajo zraven, izločitve, lahko take dokumente tudi izločimo in uničimo. Torej, to v bistvu vi že delate, ne, vendar vse s papirjem, ne, to naša programska oprema pač vam omogoča, da te stvari pač uredite tudi z elektronskimi dokumenti. Ravno tako na strani izdaje računov. Ko račun izdamo, se kreira pač e-račun. Ravno tako moramo poskrbeti za varnost. Z varnostjo povemo, kdo lahko v naši organizaciji dostopa do teh dokumentov, kdo lahko vidi dokument, kdo ga lahko briše, kdo lahko popravlja in tako naprej. Ne? Torej, da določamo pooblastila. Ravno tako izdan račun tudi klasificiramo, navadno je tukaj tudi 10 let. Izvedemo ravno tako na izdanem računu likvidacijo, to pomeni kot en pregled, ne? Ker če primerjamo to s tiskanimi računi, navadno so se računi natiskali in so se odnesli nek kup papirja vodi oziroma direktorju, ravnatelju in so se ti ročno podpisovali. Ta proces lahko izvedemo tudi v e-centru, torej ko izdamo nek račun, preden se ta račun pošlje naprej, naprimer po bančnih poteh ali pa preko posrednikov, ne, ker smo povezani z ZZI-jem tukaj, ga lahko nekdo tudi še, ko bi rekla, pogleda, ne, in lahko tudi elektronsko podpiše ali pa ne. Tako da gre pač v vednost še nekomu, ki jo odobri, tako bom rekla, je en umestni korak, preden se račun avtomatsko pošlje naprej k kupcu. No, ravno tako izdan račun hranimo, to v našem dokumentnem sistemu je registrator oziroma pri teh ponudnikih dolgoročne hrambe in po toliko letih lahko enostavno z določenimi pač po določenem postopku izločimo tudi to dokumentacijo. Tako, no, tako da to so neki procesi, ki jih že izvajate, ne, in to lahko, pač verjetno vaša naloga je, da boste zdaj te procese prenesli na to elektronsko obdelavo računov. Torej, ne govorimo zgolj o prejemu in izdaji računa. No, naslednje vprašanje pa, ki se pojavlja, oziroma tudi pri naših uporabnikih, ne, se je takoj pojavljalo, ko so prvi e-račun uvozili v sistem, se je zgodilo to, ne, ker je na mizi ostala papirna dobavnica. Dobavnica vemo, da navadno spremlja blago, ne, torej jo imamo v papirni obliki, navadno, ne, skoraj v večini primerih. Ne. Zdaj kaj je zdaj s to dobavnico? Cilj je, ne, pač tudi uvod v računovodske standarde pravi, da moramo dokazovati nastanek poslovnega dogodka, torej e-račun, oziroma račun je že skoraj pri koncu nekega poslovnega dogodka. Pred tem računom so bila neka, ko bom rekla, neki procesi, torej od naročila, ne, do računa. Torej, pred računom so nastajali že določeni dokumenti, kateri, tukaj sem jih jaz pač nekaj navedla, navadno je najprej povpraševanje, potem
povpraševanje pač oddamo, dobimo ponudbo, potem z nekim dokumentom navadno izberemo ponudbo, na to izdamo naročilo, navadno nam dobavitelj tudi to naročilo potrdi. Potem se pa po potrjenem naročilu mogoče dodatno še dogovarjamo o nekih načinih dobave oziroma dodatnih popustih in tako naprej, karkoli. Ne? Nekaj pa še lahko komuniciramo z tem našim dobaviteljem. Ne? No, potem pa, ko blago prispe, dobimo dobavnico oziroma, če gre za storitev, navadno nam tale dobavitelj da pač delovni nalog. No, na podlagi tega naredimo prevzemnico in šele na to pride do e-računa. Torej, e-račun sam kot tak ne, ni dovolj za dokazovanje nastanka poslovnega dogodka. Tako da potem smo to pač tudi našim uporabnikom predstavili, kako na enostaven način, ko uvozijo e-račun, pripopajo zraven tega e-računa še to vso ostalo dokumentacijo. Navadno je ta dokumentacija že v nekih elektronski obliki, torej imamo neke maile, imamo neki, mogoče kakšen v Wordu, kakšen dopis ali pa ne vem, v Excelu, neke specifikacije ali karkoli. Tako da to ni problema pripet zraven prijetega računa, to delate tudi zdaj v fizični obliki. Ne? Navadno čakajo dokumenti, ko pride račun, spnemo to, te dokumente zraven. Ne? Ves tak snob dokumentov pač hranimo. Ne? No, kar imamo pa v papirni obliki, naprimer največkrat dobavnica, jo enostavno poskeniramo in dodamo zraven tega prijetega računa. In torej, tako da v bistvu hranimo ves ta snob dokumentov, bi rekla, ne? Torej račun in vse priloge. No, program smo pa prilagodili še temu, da ko bo v tem trenutku šel tak račun naprej v proces likvidacije, torej do nekih vodij ali pa odvisno zdaj pač, kako imate to likvidacijo urejeno pri vas, lahko podpisnik računa enostavno dostopa do vseh prilog. Tudi likvidacija ne, v bistvu ni smiselna, ne, če račun samo podpišemo, če ne vemo, tako bom rekla, ne, za koliko smo določeno stvar naročili. Tukaj likvidacija pač nima svojega pomena, tako da so vsi ti dokumenti, ki so nastali ob tem računu, ki so v bistvu podlaga za e-račun, so dostopni tudi podpisniku računa. Tako, tukaj je pač ena slika, kako izgleda likvidacija enega prejetega računa. Ko vstopi ta operater v naš sistem, ga čakajo prejeti računi. Tukaj na tej strani ima te račune, ki ga čakajo še za potrditi. Tako na desni strani pa lepo vidi sliko računa. No, in kadarkoli lahko ta podpisnik pregleda, če misli, da je pač to v tistem trenutku pač pomembno, ne, verjetno tukaj tudi odvisno od višine računa, ne, od zneska računa in tako naprej, lahko dostopa do, na primer, teh dokumentov, vidite, ne, tukaj je neka dobavnica, ponudba, izbor ponudbe, povpraševanje, naročilo in tako naprej. Tukaj je nek mail, dogovor o dodatnem popustu, ne, kaj se je zgodil. Ne. Tako da tak način likvidacije imamo upeljan tudi na samem SAOP-ju. Ne. Torej, da vodja vidi, kaj je v bistvu tisti, ki je lahko nekaj naročil, kaj se je dogovarjal pač s tem dobaviteljem. No in to je v bistvu osnova za likvidacijo prejetega računa. Tukaj opravljamo elektronsko likvidacijo, operater podpiše pač račun lahko s svojim digitalnim potrdilom in to je v bistvu potem osnova tudi za plačilo računa. Ne? Torej, nastavitve se lahko, tudi največ naših uporabnikov so se uredili nastavitve na tak način, da ko je račun likvidiran, se ga lahko šele knjiži naprej v glavno knjigo, ne?
in pač pripravi plačilni nalog. No, zdaj vam bom pa še skozi našo rešitev in center prikazala ta potek na eni strani, kako izdamo račun, na drugi strani, kako račun prejmemo. Fakturiranje, to je program namenjen izdaji računov, tako, ne, tukaj vidite, imam jaz zaporedne številke, to so neki računi moji. Tukaj bom kreirala nov račun. Na nivoju kupca pač označimo, ne, kakšne oblike računa bomo temu kupcu pošiljali. Če smo gospodarska družba, načeloma lahko pošiljamo drugim gospodarskim družbam in fizičnim osebam katerokoli obliko, lahko pošiljamo, ne vem, samo lahko sliko računa ali e-račun ali tiskan račun, medtem ko pa, če pošiljate gospodarska družba proračunskemu uporabniku, s prvim prvim mora biti obvezna oblika e-račun, ne, ker ga bo e-račun preko tega proračunski uporabnik prejme na UIP-u. Tako, no, torej, tukaj je osnovna šola, ki izdajamo račun in na nivoju tega kupca imam pač označeno, da bom temu kupcu izdala e-račun v spletno banko. Tako da te nastavitve pač vedno ostajajo, lahko jih pač spreminjamo po nekih, vendar to redko, ne. Tako. No, tukaj bom še pač nek artikel izbrala, ne. Tako. Sedaj sem račun pripravila. Tako, in tukaj pač dnevno pripravljamo več računov, ne, naprimer, da bi jih pripravila, ne vem, 30 računov in potem konec dneva bi te račune izdala. Ob izdaji računa pa se ne obremenjujem, kakšno obliko računa bom izdala, ne, se program že na podlagi, da se nastavitve iz kupca ve, kaj more pač narediti. Nekatere račune bo izpisal na papir, ostale račune jih bo pripravil kot e-račun. Kar je tukaj še pomembno, pa je, da že ob sami pripravi računa izdanega lahko pripnem priponko. Zdaj, kaj je ta priponka, ne, to se pač, kot so že predhodniki govorili, da je pač odvisno, kaj se dogovorite z vašim kupcem in tako naprej. Ne. Pač program omogoča dodajanje priponke, torej ene priponke, enega dokumenta ali pa več dokumentov. Ne. Mi smo pač tukaj poimenovali fascikl, to pomeni snop dokumentov. Torej, tukaj damo pač neko prilogo zraven in ko izdamo e-račun, se ta priloga pač priloži izdanemu računu in bo tudi dostavljena kupcu. Tako izdamo. Na tak način pač potem izdam račun. Pomembno tukaj je, da tukaj lahko program tudi ta paket izdanih e-računov elektronsko podpiše, torej, da so računi že podpisani, ko jih oddamo naprej. Ne. Zato tukaj je pomembno, da vi s tistim, ki boste izmenjevali oziroma kamor boste vi oddajali e-račune, ali je to UIP, banka ali posredniki, se pozanimate, kako je s temi podpisi, ker banke, določene banke ne podpirajo sploh podpisovanja, torej ne morete podpisati izdanih računov, če jih morate. UIP ne podpira masovnega podpisovanja, ne? Tako da tukaj dajte biti pozorni na to. Tako, na tak način se pač potem pripravijo računi ali pa predračuni, dobropisi, bremepise, avansni račun ali pa zahtevek. To je to, ko smo že slišali, kar pač omogoča e-slog. Tako, račun je pripravljen, oddala sem ga, jaz sem si ga pač shranila sedaj na v eno datoteko. Program je pripravil PDF, to je sliko računa, XML in pač ovojnico. In tak račun je pripravljen za pot naprej do kupca. Tako. Če se pa damo sedaj v vlogo prejemnika računa, tukaj imamo knjigo prejetih računov,
ker bi rekla, da je to kot neka vhodna točka za račune. Ne? Iz tega modula se potem naprej račun tudi obdeluje, torej, da se ga pokriže glavno knjigo, registr osnovnih sredstev, če osnovno sredstvo v DDV in tako naprej. Tukaj bom sedaj uvozila tale račun. Bom rekla, da, kar, da je ta izdan moj prejet sedaj, ne? Ker sem v vlogi prejemnika. Na tak način lahko e-račun uvozim. Vidite, zdaj je račun uvožen, ga pogledam. Tukaj na levi strani to so ti podatki, ki so se že sami avtomatsko prepisali iz XML računa. Torej, to so datumi, dobavitelj, ne, znesek, sklic in tako naprej. Ravno tako so se izpolnili tudi davki, torej tale zavihe, ko podatke o davkih se je tudi pa že prepisal. V primeru, da uporabljate odbitni delež, to program tudi upošteva, torej tukaj tudi pač na podlagi tistih nastavitev ve, da pač uporabljate odbitni delež. Kot vidite na desni strani, vidim jaz tukaj sliko računa. Ravno tako pa lahko pogledam sedaj, kaj je vse tisto, kar mi je dobavitelj poslal. Torej, v tem primeru vidim, da mi je dobavitelj poslal PDF in XML. V primeru, da bi mi dobavitelj poslal kot prilogo je računa, naprimer, kakšno specifikacijo ali pa dobavnico, recimo, če ste tako z njim dogovorjeni, ali pa celo naročilnico, zdaj pač odvisno, kako ste dogovorjeni z temi vašimi dobavitelji, bi se tile dokumenti tukaj prikazali v tem našem pač fasciklu, smo ga mi poimenovali, torej v tem kupčku, ne, snopu dokumentov, o katerem sem prej govorila. Torej, tukaj je vse tisto, kar nam je dobavitelj poslal in enostavno tukaj prilagamo potem še tisto ostalo dokumentacijo, ki sem že povedala, da je podlaga za nastanek tega poslovnega dogodka, ne, popraševanje, ponudba, izbor ponudbe, naročilo in tako naprej. Ne? In ko je tako urejen tale račun, ga pošljemo naprej v bistvu v podpisovanje. Likvidacija v našem centru je urejena na tak način, da jo kreiramo skupino podpisnikov, torej osebe, ki morajo določen račun podpisati. Te stvari lahko imamo urejeno tudi na dobavitelju, torej ne vem, če prejemamo nek račun od Elektro, ne, vemo vedno, da so eni in isti pač podpisniki, ne, torej tisti, ki so zadolženi za podpisovanje, se to tudi že avtomatsko vse pač uvozi. Ne. Tako da tukaj lejte, imamo samo uvoz prejetega računa, dodajamo priloge in račun kot tak je že pri podpisniku, ker lahko račun podpiše. Ko se račun vrne podpisan z vseh strani vseh podpisnikov, ima pač v računovodstvu dovoljenje, da račun lahko, ko sem že povedala, pokniži in plača oziroma pripravi plačilni nalog. Ne. Tako da to z moje strani je bilo vse, nekako smo poskusili pokriti celovito zgodbo o e-računu, ne. Torej ne samo prijem in izdaja, ampak tukaj govorimo že o delu z elektronskimi dokumenti, o uporabi dokumentnega sistema, torej ne, na koncu do hrambe in do izločitve. Tako, če ima še kdo kakšno vprašanje? Samo hramba, kaj se hrani? Lahko je na tem mestu? Samim prijeti račune, pustite ovoj. Ja, zdaj lahko se hrani na, pač, tako, ko imate vi urejeno, ker je nameščeni center, lahko v oblaku, lahko pa, ko sem rekla, bi se dokument poslal na ponudnika s tistim, ko smo povezani. Ja. Hrani? Dokumenti se hranijo toliko časa, dokler jih ne. A, za Minimax. Zdaj iz tega podatka tukaj pa vam ne bom znala povedati, ne?
Zdaj, tukaj pa sodelavec Boris, ne, tudi, da ga potem, no, če nastopite do njega, da ga vprašate, ne. Če je kakšno vprašanje? Boris, no, tukaj imam jaz sodelavca iz prodaje, tako da bi res prosila kar njega za ta vprašanja, ki se nanašajo bolj na njegovo vsebino. Ne? Da imate mini max, no, Boris, ja prosim. Ja. Ja, lep pozdrav še z moje strani, sem kar dol pršel, da me boste lahko videli. Ja, seveda, s ponudnikom e-poti, recimo ZZI, je treba skleniti svojo pogodbo. Zdaj, oni so zadevo skrajno poenostavili in jim zadošča podpisana naročilnica. Zdaj, naročilnico lahko dobite pri nas, jo podpišete in se posreduje in na podlagi tega se ravno tako, kot je tudi že pretekla sogovornica razložila, odpre BizBox predal, se ga poveže z Minimaxom in vi boste lahko izmenjevali, tako izdajali kot prejemali račune. Ne? Tukaj gre za tole ponazoritev, ki jo je tudi Zorko Igor na začetku povedal. Ne? Ena stvar je programska oprema, ki vam omogoča, da e-račun nastane. Na drugi strani imate pa ponudnika e-poti, se pravi, eno je mobitel, drugo je pa potem Tušmobil, Debitel, Simobil, ki mi bo omogočal, da povezava gre na drugo stran. Cena je, to so tisti paketi, ki so objavljeni na spletni strani ZZI-a, identično imamo, mislim, da čisto vsi ponudniki, začne se pri 25 centih na transakcijo, pa progresivno pada glede na maso e-računov, ki jih izmenjate. Ne? Je pa, gre za, bom rekel, celoten, če tako rečem, znesek transakcije e-računa, ne? Kar bi morali po starem upoštevati tiskanje, zlaganje, kuverto pa znamko, recimo minimalno, kar bi morali ušteti na strani papirja, če bi želeli primerjati stroške med sabo. Ne? Ja, tukaj gre pa zdaj za organizacijsko vprašanje. Ne? Tipično morajo biti tlele razmerja dogovorjena, če rečem, med vami pa vašim računovodskim servisom, recimo. Ne? Če imate... Če je računovodski servis pooblaščen s strani stranke, potem ja, seveda. Ne? Zdaj, na kaj točno se nanaša to vprašanje? Ne, se ni problema, se je vprašanje zelo dobro, sem ga nisem čisto v redu razumel. Ne? Tako, zdaj, če govorimo, kar se tiče javne uprave, ne, sicer to bi bilo vprašanje, kar se tiče točnih podatkov, bolj primerno za UIP, ampak v grobem ga bom skušal povzeti, ker imamo take scenarije, ko recimo računovodski servis vodi računovodstvo za šole in ima tudi računovodski servis pri sebi programsko opremo, šole je pa nimajo. Ne. Zdaj, šola seveda ima dostop do spletne aplikacije UIP.net in nekdo na šoli je pooblaščen zato, da se lahko prijavi, da uvozi plačilne naloge. Ne. Ta oseba, ta, ki je na šoli pooblaščen, pa ima potem možnost preko nekega obrazca pooblastiti neko drugo osebo, da se lahko prijavi v UIP.net. In če se lahko vi prijavite, recimo, če dobite tole pooblastilo, to pooblastilo se pošle na UIP.net potem, da vam uredijo dostop. Se pravim, tukaj zdaj zatočen proces, so navodila na UIP-u, ampak v osnovi deluje logika na tak način. Vas nekdo pooblasti, zato da se boste lahko prijavili na UIP. Zdaj, če ste uporabniki centra, recimo, se potem te dostope lahko unese tudi v e-center in se omogoči B2B izmenjava izdanih in prejetih računov z UIP-om. V bistvu identično, kar v gospodarstvu velja za izmenjavo z ZZI-em, naredimo tudi pri proračunskih uporabnikih z UIP-om. Ne? Se pravi, B2B izmenjava direktno iz aplikacije. Ja, tako, ampak to pa zdaj nima veze z transportom e-računa, ampak s pripravo. Ne?
Se pravi, ko se e-račun v knjigi pripravi, ga še recimo ravnatelj potrdi in v tem primeru gre potem preko B2B vmesnika na UIP.net. Ne? Pozdravljeni še v mojem imenu. Jaz sem Kristina Suhadolnik, sem vodja produktov pri založbi Verlag Das Hofer. Tisti, ki nas še ne poznate, mi smo založba strokovne literature, ki je na slovenskem znana že 11. leto, tako da mi ponujemo številne strokovne rešitve našim uporabnikom. Prej smo bili znani po tiskani literaturi, sedaj pa se če dalje bolj osredotočamo na online literaturo, kajti spletna literatura nam omogoča številne prednosti, torej mi vam lahko o zakonodajnih spremembah poročamo že takoj, ko se slednje pripravljajo in pa vam ponudimo komentar že tudi takoj, ko so te zakonske spremembe tudi sprejete. Zdaj z nami sodeluje približno 150 slovenskih strokovnjakov z bogatimi izkušnjami iz prakse, številne verjetno tudi poznate, ponujajo vam skupaj z nami seveda v uredništvu rešitve, odgovore na vprašanja, to si bomo pa seveda tudi danes pogledali v tele predstavitvi strokovnega portala Dara. Strokovni portal Dara najdete na spletni strani www.dara.si, drugače uradno ime portala Davki in računovodstvo, od tod tudi skovanka Dara. Kaj vam ta portal omogoča? Omogoča vam, da ste nenehno seznanjeni z davčno-računovodskimi vsebinami, ki jih vi seveda potrebujete za vaše učinkovito delo. Dara je na slovenskem trgu že tretje leto, tako da smo mi imeli čas seveda skupaj z našimi bralci in skupaj z našimi strokovnjaki razviti portal do te mere, da res ponuja, lahko bi rekli, vsak odgovor na vaše vprašanje, ki ga vi v danem trenutku potrebujete. Kako pa zdaj sam portal funkcionira? Kot vidite, ima portal številne rubrike. In sicer najprej bi omenila rubriko novice. Mi vam skušamo z našim portalom kar se da prihraniti čas. Seveda čas je denar. Mi to razumemo, da vi nimate vsak dan časa za izobraževanje in da nimate časa vsak dan pogledati nešteto spletnih strani, kaj se je spremenilo in kaj se še bo. Mi skupaj z našimi strokovnjaki zato sledimo spremembam vsak dan in seveda to tudi dnevno objavljamo v rubriki novice. Tako da ste vi stalno obveščeni o spremembah, ki se pripravljajo in pa seveda, ki so že uveljavljene, ter kako jih potem uporabljati v praksi. Potem naša najbolj brana rubrika na portalu so odgovori na vprašanja. Mi si bomo tudi kasneje pogledali, namreč našim naročnikom omogočamo, da če odgovora na svoje vprašanje ne najdejo na portalu ali pa enostavno njihova situacija tako specifična, da zastavijo vprašanje, na katerega bo odgovoril eden izmed 150 članov strokovnega avtorskega kolektiva, tisti, ki je najbolj specializiran za to konkretno področje. Naš naročnik bo odgovor prejel v najkrajšem možnem času, seveda na elektronski naslov. Vprašanje bo seveda objavljeno tudi na portalu, vendar bodo vsi konkretni podatki spremenjeni. Na portalu bo objavljeno zato, da si vi lahko kadarkoli ogledate seveda s kakšnimi problemi se tudi vaši stanovski kolegi srečujejo. Potem v rubriki pojasnila mi skušamo zbrati vsa aktualna pojasnila davčnega organa. Kajti veste, da je težko za nazaj po arhivu najti kakšno pojasnilo Dursa oziroma Fursa. Sedaj mi smo jih tukaj zbrali, vsa aktualna so, ko se pojavijo nova pojasnila in pa tudi ne samo davčnega organa, tudi ministrstev, jih mi tukaj objavimo, tako da jih lahko najdete. Potem pa so še tu video seminari. Video seminar je novost letošnjega leta na portalu Davki in računovodstvo. Tudi to si bomo malce kasneje pogledali. S tem pa želimo prihraniti seveda vaš čas in pa tudi denar, kajti mnogi se nimate časa udeležiti izobraževanj, pa bi se jih morda radi, no tukaj v rubriki video seminari v obliki videa lahko spremljate nek strokovni komentar zakonskih sprememb. Lahko si morda kar sedaj pogledamo, kako to izgleda. In sicer video seminari
so v bistvu neka video predstavitev informacij. To pomeni, da si lahko vi v video obliki ogledate te strokovne spremembe. Tule bomo malce utišali, da vas ne bo motilo. Evo. Prednost video seminarjev je, da jih lahko razdelite na oziroma spremljate glede na razdelitev na posamezna poglavja. To pomeni, da če vi ta trenutek nimate časa, da eno uro spremljate skratka strokovni seminar, si lahko ogledate enostavno tisto poglavje, ki vas ta trenutek zanima in vas potem že sam predvajalnik preusmeri na to vsebino. No, skratka, pripada vam pa tudi strokovno gradivo, ki si ga lahko pri posameznem video seminarju odprete, ponavadi je v PDF obliki, to pomeni, da si ga vi lahko tudi natisnete, je v vašo trajno last, lahko si ga shranite na računalnik in pa seveda potem tudi preberete skupaj, medtem ko poslušate predavateljico, pišete tudi zapiske. Skratka, to so naši video seminari, trenutno jih je na portalu, kot smo videli, 35, vsak mesec prejmete še dva. To pomeni, da v enem letu, ne v koledarskem letu, ampak v letu, ko se vi odločite za naročnino na ta portal, prejmete poleg zbirke video seminarjev, ki tam že obstajajo, še 24 video seminarjev. Zdaj, kakšen je princip iskanja informacij na portalu Davki in računovodstvo? Lahko vi spremljate jih tukaj, kateri so pač bili najnovejši, tisti prispevki, ki so bili objavljeni, lahko jih pa enostavno iščete preko iskalnika. Tukaj imamo iskalnik, ki deluje po principu, tako kot že poznate različne druge iskalnike, Google, najdi si in tako naprej, s tem seveda ne boste imeli težav, vi enostavno napišete tisto besedo oziroma iskalni niz besed, ki jih iščete. Seveda vam iskalnik že prej ponudi nekatere besede, največkrat tiste, ki jih naši bralci največ iščejo. Vi izberete tisto, kar vas zanima, in seveda išči, potem vam iskalnik najde vse dokumente, ki so povezani s to tematiko. In sicer glede na različne tipe dokumenta, torej pojasnilo, kot smo že govorili o pojasnilu davčnega organa, če vas zanima v povezavi z e-računom, če vas zanima primer knjiženja, odgovor na vprašanje, torej stranke so zastavile vprašanje, vi lahko si tukaj odfiltrirate odgovor ali pa video seminar. Torej, vi izbirate, kakšne so informacije, ki jih želite brati oziroma gledati. Morda, če se osredotočimo še enkrat na iskalnik, morda boste rekli, mi se ogromno pogovarjamo z našimi bralci, sej danes v dobi interneta se vse informacije že najde. Seveda mi temu ne oporekamo, na Googlu in na ostalih iskalnikih je mogoče marsikaj najti. Kaj je naša prednost v primerjavi s tem, da je vsak strokovni prispevek opremljen z datumom nastanka, torej vi ste kadarkoli prepričani, kdaj je ta dokument nastal, kdo ga je napisal, torej kdo je avtor, ki je ta prispevek napisal, seveda avtorja se da kadarkoli preveriti, marsikoga poznate, lahko tudi po internetu pobrskate, kdo so ti strokovnjaki, in pa logotip garancija, to je nekako naša posebnost, logotip garancija vam zagotavlja, da je izbran strokovni prispevek v skladu s trenutno veljavno zakonodajo. Internet nam to omogoča, da mi prispevke sproti posodabljamo, torej, ko se zakonodaja spremeni, enostavno posodobimo strokovni prispevek oziroma video seminar ali pa napišemo novega, tako da ste vi venomer obveščeni o stvareh, ki jih morate poznati. Zdaj, strokovni prispevki so napisani jedrnato na način, da je v njih obrazložena konkretna zakonska podlaga, da vi vedno veste, na katere člene zakona se morate opirati in pa seveda podane so tudi praktične rešitve, predvsem v odgovorih na vprašanja najdete konkretne dileme na vaše vprašanje. Našim naročnikom, kot smo rekli, omogočamo v rubriki Moje vprašanje, da nam zastavijo svoje vprašanje, v to okence enostavno vpišejo celotno situacijo, ki njih v konkretnem primeru zanima in vprašanje pošljejo.
Mi to vprašanje dobimo v uredništvo, posredujemo ga takoj avtorju, avtor nam odgovori, stranka pa dobi odgovor na vprašanje na svoj elektronski naslov, tako da je seveda obveščena takoj. Ne? Ko se znajdete v stiski, pač je tukaj za vas 150 strokovnjakov, ki vam odgovori. Mi vam skušamo zagotoviti servis na različne načine, tudi v strokovni online klepetalnici, to je tudi naša novost. Strokovna online klepetalnica pa deluje tako, kot ste vajeni različnih klepetalnic tudi po internetu. To je davčna ura strokovnjaka, ki vam tisti hip, torej 16. decembra je naslednji termin od 10. do 11. ure, takrat vam odgovarja na vaše vprašanja povezana s to tematiko. Vsak mesec razpišemo novo delavnico, vi kot naročnik ste v tem terminu prisotni z računalnikom, bodi si doma, v službi, na poti, kjerkoli že ste. Tukaj sedaj je odštevalnik, čez 11 dni in 22 ur boste lahko vi sodelovali v online klepetalnici in enostavno zastavili v okence vprašanje, potem pa vam bo strokovnjak že naslednji trenutek tudi odgovoril. Poleg tega imamo še pa eno zadevo, to so pa online seminarji v živo. Poleg video seminarjev, kot smo si jih ogledali prej, imamo tudi online seminar v živo. To pa pomeni, da se v izbranem terminu, torej 15. 12. udeležite tega online seminarja, poteka ob 11.30 uri, vi poslušate, kar potrebujete so slušalke ali pa zvočniki, vi takrat poslušate strokovnjaka, kako vam v živo predava, tokrat o DDV-ju po 1.1.2015 in pa tudi takrat mu lahko zastavite vprašanje. Ne? Mi ogromno delamo na tej interaktivnosti med strokovnjakom in pa med bralcem, zato da vi takoj prejmete odgovor na vašo dilemo, vi pa sami izberete kanal, ki vam je ljubši. Ali je to online seminar v živo, ali je to klepetalnica, ali poiščete strokovni članek, ali pa enostavno zastavite odgovor na vprašanje, če se vam mudi s konkretno situacijo. Mi smo vam pripravili v gradivih ste prejeli tudi našo ponudbo za naročilo na ta portal, ampak ker mi se zavedamo, da vi morate tudi preizkusiti seveda stvar, mi smo si zdaj na hitro pogledali skupaj tale portal, če bi si ga vi želeli ogledati doma v službi, imam jaz tule en list pripravljen, če lahko bi dala okrog. Hvala lepa. Tukaj se vpišite za brezplačno eno tedensko testiranje. Tu ni nobenih drugih obveznosti, vi boste enostavno se, če želite, vpisali gor. Pomembno je, da pustite telefon ali pa elektronski naslov, ker prek tega boste vi registrirani na portal. En teden boste imeli uporabniško ime in geslo, dostopali boste lahko do vseh vsebin, ki jih naš portal ponuja in se naknadno seveda odločili, če vam ta zadeva ustreza, če vi najdete odgovore na vaše vprašanja, če so zadeve za vas zanimive in pa potem boste lahko koristili tudi še vedno ta popust, ki smo ga za vas pripravili danes. Skratka, če povzamem, z našim portalom Davki in računovodstvo želimo, da ste računovodje in pa vsi, ki vas zanimajo davčno-računovodske in pa delovno-pravne zakonodajne spremembe, venomer obveščeni, da imate zanesljive in pa kar se da učinkovite in praktične informacije, nenehno na dosegu roke, kadarkoli nas lahko tudi kontaktirate, tule v rubriki kontakt smo navedeni, tako da dajte nas vprašati, naši bralci so za nas na nek način dobri partneri. Zakaj? Zato, ker želimo od vas prejemati tudi komentarje, kaj so tiste vsebine, ki vas zanimajo in na katerem področju bi še želeli, da mi pišemo, ker imate tam največ dilem. Samo, da vam še pokažem, kako izgledajo potem te online klepetalnice. Ko online klepetalnica poteče, torej, ko ne poteka več v živo, si lahko vi še vedno ogledate vse te odgovore na vaše vprašanja, tukaj so potem navedeni. Tako, da si lahko vi pogledate tudi, kaj so drugi spraševali, kaj je tisto, kar zanima
vas in pa kar zanima vaše stanovske kolege. Skratka, moderna tehnologija nam omogoča, da smo vam kadarkoli v pomoč, če pa vas ta trenutek še kaj zanima, sem vam na voljo, tam imate napisan tudi kontakt, vizitke so zraven tega lista, ki bo zaokrožil, tako da brez problema lahko vprašate. Jaz se pa zahvaljujem za današnje povabilo in pa tudi vam za pozornost. Hvala. Dan še z moje strani. Prihajam iz delovske hranilnice, iz poslovalnice v Postojni. Moje ime je Natali Vatovec. Kot je gospa Jelka že prej povedala, smo v naši regiji dejansko vstopili kot zadnji na bančnem trgu. Sicer pa ima delovska hranilnica že 23 let uspešnega poslovanja za sabo. Smo najstarejša in hkrati tudi največja slovenska hranilnica, kot za vse ostale banke in hranilnice. Tudi za nas velja, da smo vključeni v jamstveno shemo in smo članica Združenja Bank Slovenije. O e-računih je bilo danes že veliko povedanega, ker od 1. januarja dalje morajo vsi proračunski uporabniki prejemati račune v e-obliki. Smo pri naši delovski hranilnici s 1. decembrom dejansko omogočili to storitev tudi za naše komitente, za sedanje in seveda bodoče. Pač postopek je dosti enostaven, se pravi, potrebno je imeti pri nas poslovni račun, seveda uporabljati spletno banko. Preko spletne banke oziroma po elektronski obliki je potrebno oddati zahtevek za vklop te dodatne funkcije. In elektronski računi se potem dejansko izdajajo preko naše spletne banke in sistema Bankarta. Nekaj je bilo okrog cene, tudi že danes povedanega, zato bi mogoče tukaj nakratko cena izdaje e-računa v naši spletni banki stane 19 centov, samega pošiljanja preko UIP-a pa 9 centov, tako da smo tukaj poskušali, tako kot pri vseh ostalih naših bančnih storitvah, biti konkurenčni oziroma najcenejši, najugodnejši. Zdaj nekatere izmed vas že poznam, zdaj sicer ne vem, če ste že poskušali uporabljati to našo dodatno storitev e-računa, ostale pa prav lepo vabim v naše prostore na Titovem trgu v Postojni. Hvala. Zgleda, da smo prišli do konca. Vam je jasno kaj več? Vemo kaj več o e-računih? Malce več vemo. Prespali bomo dvakrat, trikrat, pa bomo vedeli še več, a ne? Potem bomo imeli tudi še kakšno vprašanje. Kontakte so vam kolegi dali, tako da lahko dodatne vprašanje naslovite tudi na nas, pa jih bomo posredovali naprej ali pa današnjim predavateljem. Kolikor je še zdaj kako vprašanje, čisto na koncu prosim, sicer pa kaj čem reči, vabim vas k branju notranjsko-primorskih novic, naslednjič izidemo 19. decembra, potem pa kakšen mesec, dva še enkrat na mesec, potem pa pridemo na ustaljeno dinamiko, vabljeni k posredovanju vaših pobud. Odprti smo za različne stvari, verjamem, da bomo tudi kakšen podoben dogodek, kot smo ga danes skupaj organizirali, še pripravili, o tem boste seveda tudi obveščeni. Če pa mislite, da je kaka tema, pri kateri bi lahko s organizacijo ali pa organizacijo takega dogodka tudi mi sodelovali, pa smo tudi za take pobude odprti. Se vam zahvalim za današnji dan. Danes vas pa, zdaj vas pa povabim še na kavo, kot rečeno v klubu. Lahko je kava, brezplačna kava za vas, to si privoščite in želim vam lep dan.